Dobar dan, mislim da se slišimo, lepo pozdravljeni na Filozofski fakulteti v tem našem posvetu, ki ga organizira Delek za muzikologijo. Preden jaz karkoli povem, prijazno prosim našo prodekanjo Ireno Samide za en uvodni pozdrav. Prosim, pozdrav. S temi na mikrofoni je mogoče malce nerodno, pa upam, da se me bo slišalo tudi na posnetku. Torej, veliko veselje in čast mi je, da vas lahko pozdravim v imenu Filozofske fakultete. Dekanja je žal odsotna na tem posvetu, na strokovnem posvetu o vlogi in pomenu pouka glasbe v osnovni in srednji šoli. Preteklo leto je na Filozofski fakulteti minilo v znamenju jezikov. Letošnjega posvečamo učiteljem in učiteljicam. In glede na to, da bomo danes govorili o glasbi, si verjetno lepšega prehoda pravzaprav ne bi mogli zamisliti. Za glasbo velja, da je to univerzalni jezik človeštva in da ima ob tem edinstveno, ustvarjalno in povedovalno moč. Zato ni nič čudnega, da jim mnogi pripisujejo prav posebno težo. Celo veliki Nietzsche je dejal, kot gotovo ste mnogo kar že slišali, ohne Musik wäre das Leben ein Irrtum. Brez glasbe bi bilo življenje napaka. Pa vendar, da imamo včasih občutek, da je pomen glasbe v osnovno in srednješolskem izobraževanju obratno sorazmeren z vlogo, ki jo ima ta sicer v našem življenju. In zato je današnja okrogla miza, ki poteka v izjemno občutljivem času, ko govorimo o prenovi učnih načrtov v osnovnih in srednjih šolah, še toliko bolj pomembna. In zelo sem vesela, da ste se v tako velikem številu odzvali vabilu Oddelka za muzikologijo, tukaj seveda pozdravljam predstojnika Aleša Nagodeta, pa seveda oba organizatorja dogodka Gregorja Kompeta in Nejca Sokljana, ki sta se res angažirala pri tem dogodku. Seveda pa pozdravljam tudi vse, tako iz prakse kolegice, kot predstavnike inštitucij, kot seveda predstavnike akademske sfere. Mislim, da ste prav s tem modelom okrogle mize, kamor ste vključili vse, ki so pomembni pri diskusiji o neki tako občutljivi temi postavili zelo visoka merila. Temi veliko, odprtih vprašanj še več. In zato nam in vam želim plodne, uspešne diskusije in seveda tudi to, da bi vaš glas zadonel čim glasneje, tako v strokovni, kot v širši javnosti. Vse dobro. Ja, hvala lepa, gospa prodekanja, za ta uvodni pozdrav. Zdaj, kot smo slišali, ta današnji dogodek na Oddelku za muzikologijo prirejamo v okviru leta učitelja, učiteljev, ki letos poteka na Filozofski fakulteti. Predvsem pa tudi v povezavi ali pa ob neki obširnejši prenovi sistema vzgoje in izobraževanja, ki pravkar poteka v Sloveniji v okviru načrta za okrevanje in odpornost. Se pravi, na eni strani je vseslovenski projekt, v okviru katerega naj bi se nekateri učni načrti za programe osnovne šole in gimnazije bistveno spremenili in med temi učnimi načrti je tudi učni načrt za glasbo. Na drugi strani ta proces prenove posameznih učnih načrtov pa poteka znotraj enih relativno zaprtih predmetnih skupin, to je seveda z vidika operativnosti ne edino mogoče, ne, ampak ker gre vendarle za en proces, ki bo na koncu imel za rezultat, kar pa ki ima lahko nekaj za rezultat, ne, kar ima lahko tudi neke širše družbene posledice ali pa vplive, ne, na področju širše glasbene kulture, glasbenega življenja, ne, ker vendarle gre za prenovo osnovne šole, ki jo obiskujejo vsi, ne, in pa gimnazije, ki naj bi dajala neka splošna znanja. Zato se zdi smiselno, ne, vsaj v nekih izhodiščih te prenove, pred tudi neko bolj javno razpravo znotraj neke strokovne javnosti. In zato smo danes tukaj, ne, zato je ta današnji posvet namenjen temu, da v tem kontekstu poskuša nekako predstaviti mnenja, odpred eno razpravo o tem, kaj naj bo sploh namen, kaj naj bodo glavni cilji pouka glasbe v osnovni šoli in v gimnaziji in kaj je pravzaprav tista
osnovna ali pa splošna izobrazba na področju glasbe. In o teh vprašanjih bomo danes v prvem krogu najprej razpravljali z učiteljicami, praktikinjami, učiteljicami iz prakse, učiteljicami glasbe, potem s predstavniki nekaterih vodilnih inštitucij in združenj, ki delujejo na področju glasbene kulture, in na koncu še s predstavniki visokošolskih učiteljev. Zdaj, ta razprava seveda nikakor ni mišljena kot omejena ali pa zaprta, ampak bomo z razpravljalci bolj poskušali predstaviti neka mnenja ali pa podatnega izhodišča za neko širšo razpravo, v kateri ste seveda potem vsi prisotni tudi vabljeni na koncu, če boste želeli kaj dodati, pa se razpravo vključiti, karkoli komentirati, podati mnenje. Zdaj, na začetku moram povedati to, da smo žal v času razno raznih viroz, ne, zato je tudi med našimi predvidenimi sogovorniki nekaj sprememb. Eno spremembo imamo v drugi skupini, to vam pokasneje povedal vodja druge skupine. V prvi skupini se nam žal ni mogla pridružiti doktorica Inge Breznik z Zavoda za šolstvo in tukaj mi je resnično žal, ker bi nam ona lahko predstavila in širši okvir te prenove, potekala, povedala nekaj o tem, kakšne so podlage oziroma kakšen je namen oziroma kakšna je nema agenda te prenove in kaj ne bi konkretno prinesla tudi za področje glasbe v tem širšem okviru. Ampak vseeno ne, da bi mogoče postavili nek okvir, znotraj katerega bomo lahko potem razpravljali. Mogoče dovolite, da jaz poskušam na en čim bolj zbiren način predstaviti ta kontekst, nekatera ključna izhodišča, koliko so dostopna iz raznih dokumentov, ki so javni, ki jih je pripravil Zavod za šolstvo in so dostopni tudi na njihovi spletni strani. Pred prenovo, v okviru prenove, ob prenovi tudi je namreč nastalo kar nekaj takih dokumentov in med drugim tudi ena analiza, ki jo omenjajo in se na njo sklicujejo tudi izhodišče za prenovo in ki naj bi bila ena podlaga za prenovo. Zdaj ta analiza, vse koliko sem jo jaz uspel prebrati, je morda metodološko malenkost nejasna, ker je potekala na različne načine. V njej recimo piše med drugim, da je vprašanje, ki je bil en od ključnih podlag za pripravo te analize, ki je potem tudi podlaga za prenovo za glasbo recimo v gimnaziji, da ga je izpolnilo samo 13 učiteljev. Ne? Tako da mi ni potem čisto jasno, kako so te stvari bile izpeljane, ampak na podlagi te analize je potem izpostavljenih nekaj ugotovitev, ne? Med drugim recimo piše, da, ne, da so cilji preveč splošni, da je v učnih načrtih preveč glasbeno-zgodovinskih vsebin, piše pa tudi, ne, da je glasba poleg, in to sem videl na ključnih ugotovitev, ne, da je glasba poleg geografije, edini predmet, ki ga je potrebno, ne, tako piše, temeljito, konceptualno in vsebinsko prenoviti. Zdaj, koncept tega predmeta je trenutno ciljno zasnovan dejavnostni pouk, ne, ki se uresničuje preko izvajanja, ustvarjanja in poslušanja. Se pravi, postavlja se vprašanje, kaj je torej tisto, kar bi bilo v tem konceptu pomembno ali pa potrebno spremeniti, kakšen je bo torej koncept glasbenega pouka in seveda posledično, oziroma morda da celo pred tem, ne, kaj je namen glasbenega pouka v osnovni šoli in gimnaziji. Ne. Zdaj, druga stvar, ki jo treba morda tukaj omeniti, je tale, ne, da v teh naših predmetnih skupinah za osnovno šolo in gimnazijo se potem veliko pogovarjamo tudi o tem, kaj ne bodo se vsebine, ne, glasbenega pouka, če bilo konkretno, recimo, ne, povem, razprave teče recimo ne, na temu, kdaj ne se kaj obravnava, ali ne bo v osnovno šolo vključeno v glasbeno opismenjevanje, do tega, katere inštrumente naj otroci prepoznajo ali tudi znajo recimo slušno prepoznati, ne, in seveda še v mnogih drugih stvarih, ki čisto sem tako za ilustracijo, ampak za neko širšo povezanost pouka glasbe s kulturnim okoljem, ne, v katerem živimo in pa s kulturno podobo družbe, ki jo ta pouk na vse zadnje seveda tudi pomembno soustvarja in to je tudi eden od pomembnih pogledov tega današnjega posveta. Zato so mogoče najbolj pomembni premisli o tem, katere vsebine z področja širše glasbene kulture naj bi bile vključene recimo v ta učni načrt in tako se je nekako med drugim vzpostavil nek pogled, ki je deloma izražen tudi že v tej analizi, se pravi v teh dokumentih,
Danes se v učnih načrtih pomembno zmanjša obravnava tako imenovane zahodne umetniške glasbe in naj se bistveno poveča na drugi strani delež ur, ki bo namenjen recimo obravnavi recimo temu popularnejših žanrov v osnovni šoli in pa tako imenovanih glasb sveta oziroma, če temu rečemo zdaj drugim izrazom, antropologije glasbe v gimnaziji. Ne. Zdaj, ker je to en pogled, ne, ki bi seveda lahko tudi pomembno spremenil obstoječo zasnovo, ne, pa ne, koncept predmeta, ne, bi bilo seveda zanimivo vedeti, kaj so strokovni argumenti za tako spremembo, oziroma kakšni so premisleki v ozadju te načrtovane spremembe, kar v teh dokumentih potem nekako ni podano. Prav tako nismo bili recimo s tem seznanjeni podrobno v teh predmetnih skupinah, ampak ravno zato, ne, ker se danes pogovarjamo tukaj na ravni stroke, ne, mogoče tudi to je eno tako strokovno vprašanje, pa en okvir recimo za razpravo. Zdaj, med temi dokumenti, ki so nastali ob tej prenovi, ne, so potem ključnega pomena predvsem izhodišča za prenovo, ki so objavljena, ki tako zelo obširen tekst, ampak to je tudi objavljeno na spletni strani Zavoda za šolstvo. In ta izhodišča so v osnovi namenjena nekako tistim, ki dejansko sodelujejo pri prenovi učnih načrtov oziroma so nekakšne usmeritve, ki so načeloma tudi obvezujoče. In spravi, ta izhodišča so namenjena predvsem tem predmetnim skupinam, ki se ukvarjajo s posameznimi učnimi načrti, ampak že takoj na začetku izpostavljajo pravzaprav zelo podobno vprašanje, kot jih želi izpostaviti tudi ta posvet. In že v uvodu recimo piše takole, prenova ključnih nacionalnih kurikularnih dokumentov, kot so učni načrt za osnovno šolo in gimnazijo, mora temeljiti na jasni in premišljeni viziji splošnega izobraževanja v sodobni družbi, katere del smo in katere del bodo tudi prihodnje generacije učencev in dijakov. Zastaviti si torej moramo vprašanje in poiskati tudi odgovor nanj, kako si predstavljamo splošno izobraženega mladega posameznika. Čemu naj torej stremi kakovostna splošna izobrazba v 21. stoletju, ki učenci pridobivajo v osnovnošolskem in gimnazijskem programu. Zelo jasno je bo potem napisano tudi to, da z doseganjem ciljev in standardov znanja, ki jih predvidevajo učni načrti, med drugim vplivamo tudi na oblikovanje osebnosti, nacionalno in kulturno identiteto. In v tem okviru in zato zdaj sprašujem našo današnjo prvo razpravljalko, glasbeno pedagoginjo, magistrico Jasmino Tomšič, učiteljico glasbe na osnovni šoli Stara Cirkev. Kako je torej s tem konceptom predmeta, kako je z vsebinami, predvsem kaj je torej po tvojem mnenju ali pa tudi recimo na podlagi tvojih obširnih pedagoških izkušenj tista osnovna izobrazba na področju glasbe, ki naj jo da osnovna šola. Lepo pozdravljena. Tak, lep pozdrav z moje strani, sem prisotnim. Me veseli, da sem v takvem krogu, da lahko odpremo na razpravo v širšem kontekstu, ki jo glasbeni pedagogi tudi potrebujemo. Zdaj, najprej bi rekla, glede na ta komentar, ki je bil tukaj izpostavljen, da glasba v osnovni šoli potrebuje vsebinsko in konceptualno prenovo, a ne, če sem prav diktiram. Zdaj jaz moram reči, da tega mnenja osebno ne delim, namreč mislim, da konceptualne prenove tukaj ni potrebno, ker je naš predmet zelo zasnovan, da izhaja iz tega trojstva glasbene kulture. Se pravi z ustvarjalnosti, poustvarjalnosti in poslušanja oziroma, bom rekla, recepcija. Ne? Tako, da temu sledi naš učni načrt in naša vsaka sleherna učna ura naj bi bila neka kompozicija teh dejavnosti, torej da z otroki izvajamo, da z otroki poslušamo in da z otroki ustvarjamo. To so veliki didaktični izzivi za same pedagoge in jaz mislim, da tukaj so izzivi vedno, ne, na tem področju didaktike, razvoja, sploh danes, ko se srečujemo z drugačnimi, mogoče, odraščajočimi otroki, ki imajo različne glasbene izkušnje. Namreč nekega povprečnega osnovnošolca ni, a ne, med njimi so precejšnje razlike in to je treba pri svojem delu tudi poštevati. Zdaj, glede vsebinske prenove moram pa reči, da me nekoliko tudi preseneča, kaj to pomeni. Namreč učni načrt trenutno ne predpisuje nikakršnih, bom rekla, konkretnih vsebin, ampak prepušča avtonomiji učitelja. Pedagoga, ki je
strokovnjaka, ne, na tem področju in zna in zmore avtonomno izbrati tiste vsebine, za katere verjetno po naših načelih čuti, da imajo določeno umetniško vrednost in da v otroku lahko razvija tudi neko estetsko vzgojo. Ne. In jaz mislim, da je to popotnica za naprej, namreč, če bomo pouk zasnovali tako, da bi otroci prišli v stik z glasbenimi vsebinami, da jih bodo doživljali in da bojo na podlagi res skrbno izbranih ga repertoarja, raznolikega, zelo pluralističnega, znali najde tiste vrednote, ki jih bojo kritično potem nesli naprej v življenju. Ne? In da bo to nekaj, kar bo njihovo vseživljenjski odnos z glasbo, ki se nenehno razvija. In mislim, da moramo razmišljati o veščinah, ki jih moramo razvijati pri naših otrokih, ne glede na to, v katerem času smo. In glasba ima vedno več izzivov, a ne? Na področju mode, všečnosti, na področju narodnosti, pripadnosti, kateri glasbi poslušam. In zato je ima ta, naša glasbena vzgoja, ki jo je deležen vsak osnovnošolec, ne, ki je zelo pomemben, tehta velik in pomemben razmislek za učitelja, kako odbrati te vsebine, ne, da ne podleže samo všečnosti. Ker to je preveč hipno, da bi delovali za to, da smo všečni. Res moramo daljnosežno gledati, po mojem, toliko za začetek. Mogoče samo eno pod vprašanje. Ali misliš, da je to recimo, da v učnem načrtu niso predpisane vsebine, ne? In da je tako zelo odprt? Kdaj lahko dobi težavo za tega učitelja? Ja, se strinjam, lahko je težava in tukaj mogoče smo prišli ravno zaradi tega do neke vrste paradoksa, ne? Ko smo na trgu imamo določena učbeniška gradiva, ki pogosto usmerjajo učitelja v podelovanje v teh vzorih. Ne? Mogoče na neki stopnji, a ne, potem učitelj sprejme ta modus operandi, ne, in, in potem mu sledi, a ne, ali pa ga spreminja, ne na zadnje, ne, bom rekla, nihče ga neposredno ne preverja in ima to avtonomijo, ampak zaupati je treba učitelju, da bo vedel, kaj izbrati, ne. In jaz verjamem, da v Sloveniji imamo učitelje, ki so predani in so strokovni in jim moramo zaupati, vendar moramo pa poskrbeti temu, da bojo imeli dostop do dobrih, kvalitetnih gradiv, da bodo imeli dobro izobraževanje, da bojo spodbudeni k didaktičnim pristopom, da bodo znali to glasbo še bolj približati otrokom. Postaja pa to kar velik izziv in zagotovo ne zmore tega vsak. Ja, najbrž je tudi z učitelji tako kot z učenci, da imamo poprečnega učitelja, ne, ampak... Pa se to ni nujno slabo, to je dobro, ne, tukaj. Ja, zdaj, naša naslednja sogovornica je Suzana Čopi-Stanišić, ki poučuje tako v osnovni šoli kot v gimnaziji in ima nekako vpogled na pouk na obeh treh nivojih izobraževanja in je mogoče zato idealna sogovornica, s katero lahko naredimo tudi ta prehod od osnovne šole k srednji šoli. Zdaj, kar se tiče gimnazije, ne, lahko sicer kot eno od izhodišč za razpravo vzamemo tudi enega od ciljev gimnazije, nekaj ciljev sicer več so opredeljeni v zakonu o gimnaziji, tudi v opredelitvi posameznih programov gimnazijskega izobraževanja. No, ampak v opredelitvi tega splošnega gimnazijskega programa lahko med drugim preveremo tole. Gimnazija mora zagotoviti dovolj široko splošno izobrazbo in vzpostaviti vednost, ki je skupni temelj za vse usmeritve univerzitetnega študija. Hkrati pa omogočati spoznanja o mejah vednosti. Ne? Se pravi, kam naj torej pouk glasbe, najprej učenca in potem dijaka v splošnem izobraževanju, pripelje praktično od začetka do konca. Se pravi, kaj je po tvojem mnenju ta osnovna izobrazba, ki naj jo da osnovna šola in splošna izobrazba, ki naj bi jo potem imel recimo dijak, ko je obiskoval glasbo v gimnaziji, kaj poskušaš ti recimo doseti svojim učenci ali pa dijaki ali pa recimo, če vprašam drugače, kaj bi bil zate v glasbi idealno izobražen dijak splošne gimnazije na neki točki recimo, se pravi, kjer velika večina gimnazijcev zaključi svojim formalnim glasbenim izobraževanjem. Lep pozdrav sem skupaj. Ja. Se sliši? Ja, sej, jaz mislim, da je glasno, kaj ni. Ja. Samo se ne snima, če ne reče. Aha, a se sliši? Ja.
Torej, pač jaz poskušam z otroki iz osnovne šole in z gimnazijci nekako na podoben način. Zelo mi je pomembno to, da se da otroci izvajajo glasbo, da ustvarjajo. To mi je zelo pomembno, tako da to delam tudi v, tako v osnovni šoli kot v gimnaziji, da se srečujejo z petjem, z igranjem na inštrumente, z lastnim ustvarjanjem svojih del. In da nekako jim poskušam približati glasbo v tej smeri, da ni to nekaj, kar je napisano, ampak da je glasba tisto, kar je praktično. Ne? Tako da z njimi delam na tak način. Jaz vidim, jaz otrokom vedno rečem nekaj in dam, jaz v osnovni šoli recimo uporabljam blok flaute, kjer igrajo vsi. Igrajo vsi na inštrumente, na orfove inštrumente tudi. Vsak se sreča s tem, vsi pojejo. Vedno delam tako, da delam na skupinskem nivoju, da vsi razredi delajo, vsi razredi naredimo stvari, pojejo, igrajo in jim vedno poskušam povedati na ta način, da je vsak pomemben, da vsak pripomore nekaj k temu. Ne? Ker veliko krat se učenci potegnejo malo vase, ne vem, ja, jaz pa nisem, jaz pa to ne znam, jaz pa to ne morem, nisem dovolj dober, imajo to težavo. Jaz pa jim vedno dam občutek, da to lahko naredijo, da to zmorejo, da so pomembni, ker vsak, to je nek mozaik, ki ga je treba sestaviti z vsemi učenci skupaj in oni pri tem uživajo. In jaz vidim, da je to res pomembno, da glasbo, da jo čutijo, da jo doživijo in da jo ustvarjajo. Recimo, če primerjam, jaz sem tudi drugače mama, ki so otroci moji hodili v glasbeno šolo, pa mož je, ki uči in na srednji šoli glasbeni na akademiji. In ko vse to skupaj povezujem, vse skupaj vidim, da ni toliko pomembno, da bi v gimnaziji vse to zahtevali, kot ne vem, recimo zahteva učni načrt oziroma tako kot je rekla prej Jasmina, kar nam narekujejo delovni zvezki in učbeniki, ampak da se to naredi praktično in da mora biti učitelj avtonomen v tem smislu, da iz njih izvabi to ustvarjalnost, ker otroci so strašno ustvarjalni, če jim to dovolimo, ampak nekako jih omejujemo s temi podatki, a ne? Kaj vse mora biti in potem jih nekako, ne vem, jih omejiš, ne moreš izvabiti z njih tistega, kar bi lahko, oziroma tisto, kar oni lahko dajo. In čisto vsak, tudi tisti, ki recimo ni glasbenik, ki ne hodi v glasbeno šolo, lahko marsikaj naredijo. Jaz vidim tudi gimnazijci, pa niso recimo hodili kakšni v glasbeno šolo, ampak imajo to v sebi. Imajo v sebi in ritem, in to muziko, in da to potem ustvarjajo in delajo. In meni je to v prvi vrsti najbolj pomembno, da delamo na ta način, da izhajamo iz njihove lastne ustvarjalnosti in da je glasba živa, da ni nekaj, kar je podatki, bomo rekli, no, v tem smislu. Kakšne pa so recimo, ne vem, možnosti, ali pa glede na tvoje izkušnje, da preko enega takega dejavnostnega, zelo dejavnostnega pristopa, ne, potem recimo dosegaš tudi te recimo neke splošne kulturne cilje, se pravi nekaj splošna vzgoja za, ne, od obiskovanja glasbene inštitucije do poznavanja glasbene kulture. Kako se to potem recimo da? Ja, zato ker to jim recimo tudi mi že od recimo na naši šoli poteka tako, da se udejstvuje vsako leto tudi pač glasbenih matinej, da povabimo različne glasbenike na šolo, s katerimi se srečujejo, da so pač oni o tem ozaveščeni in da to sprejemajo vsako leto. Tudi, da oni sami se ustvarjajo predstave, ki potem jih pač na določen način predstavijo širši publiki, da potem v njih vzgajaš to, da je to pomembno. Da v bistvu, ne vem, če
če sem se prav izrazila, no, ampak na ta način, no, da oni poskušajo tudi določene stvari soustvariti ali pa da ko pride kdo na šolo, da jim ponudi in da jih vzgajamo v tej smeri. Recimo tudi veliko poslušanja je tukaj pomembno, ne, da dosti poslušajo, da znajo iz poslušanja stvari analizirati. To je recimo meni prej vodilo, recimo vse tako smo se učili tudi, ne, na akademiji, da je vedno iz ustvarjalnosti izhajaš ven in iz poslušanja in iz praktičnosti, potem da dosežejo tudi določena znanja, seveda, ne. Ni zdaj, da to, tako bi rekla, kakor da nobenega znanja, mislim, da nimajo nobenega znanja, to ne, ker ga pridobijo, ampak ga pač pridobijo na drugačen način. Se, to mogoče sem jaz malo čudno vprašal tudi, ne. To sem te želel še eno podvprašanje dati, ker si rekla, recimo prej, da imaš ta dejavnost in pristop, ne, in da eno od stvari, recimo, ki je, da ti učenci potem mogoče dobijo ono večjo samopodobo tudi, recimo, ne, ker ne, nekateri močijo, ne vem, se recimo odrisovati lastno, ne, pa jim to recimo pomaga. Zakaj se ti zdi potem, da je še pomembno, recimo, takšen dejavnost in pristop, še, mislim, kaj so tvoji pravni? Ma, recimo, meni tudi tako na začetku, ko sem uvedla in ko sem začela s flavtami, recimo, ko so mogli vsi igrati flavte, je bilo tako malo pritiževanje tudi, bomo rekli, od staršev, tudi od učencev, preden so se to navadili. Tako da so mi potem spraševali učenci, zakaj je to... So me spraševali učenci, kaj jim bo to rabilo v življenju, ne, recimo, to je bilo vprašanje. In jaz sem jim rekla, popolnoma nič, ti boš, ko boš končal, boš tisto flavto odložil tam v kot in jo lahko ne boš več pogledal, ali pa jo bojo tvoji otroci rabili, ko bojo zrasli, ko boš imel svoje otroke, pa jo bojo tvoji otroci uporabili. Ampak ob tem se boš naučil vztrajnosti, se boš naučil potrpežljivosti, se boš naučil pripadnosti neki celoti, skupini. Te občutke njim potem dajemo skozi ta način, ne? Da so oni, da so pomembni, da so ustrajni, da ne obupajo. Recimo, ne vem, imam primer enega fanta, ki je drugače tako zelo skitljiv in igra nogomet. In zdaj mora on igrati flavto. Jaz ga kar vidim, ker včasih bi jo najrajše zalučal skozi okno. Ampak smo že dosegli, zdaj bomo rekli, je tukaj januar, sem dosegla to, da nima več te potrebe, da bi najrajše tisto flavto nekam zabrisal, bomo rekli, tako po domače. Ne? Tako da on se je že naučil s tem, kako se s tem spopadati, da je ustrajen, da je potrpežljiv. In tudi to, da sprejemajo drugačnost, ker niso vsi otroci na enakem nivoju. Nekateri hitro dosežejo določene vsebine, nekateri pa težje. In s tem se tudi oni med sabo učijo, da pač treba počakati, da je treba potrpeti, da nekdo, ali pa je treba nekomu pomagati, tako da se tudi naučijo te kolegialnosti med sabo, ne, pomagajo en drugim. Tisti, ki so boljši, pomagajo tisti, ki so slabši, ampak važno je, da si dosežejo cilj. Ni pa pomembno, koliko časa potrebujejo. Eni potrebujejo več časa, nekateri pa manj. Ja, hvala. In podoben koncept, kot si rekla, nadaljuješ potem tudi v gimnazijo. Tako je, ja. Tam sicer malo drugače, ne? Tam imamo veliko, mislim, izhajam z veliko poslušanja glasbe in s tem, da recimo uporabljamo tudi različno glasbo, klasično glasbo, seveda, na katero moramo recimo ustvarjati razno razne koreografije sami v skupinah ali pa recimo določene izštevanke, na katere morajo narediti ritmično spremljavo, recimo bodi percussion ali pa zraven tudi melodično, da jo podprejo z melodično vsebino in tako, no, na ta način. Vedno pa izhajam iz tega, da pač mora nekaj delati in da stvarjajo na ta način. Pravi, je tvoje ura že skoraj kot tole telovate. Zato je mogoče tudi zanimati s tomu fantu, ki igra nogomet. Ma
zahecam. Zadnja sogovornica iz te prve skupine je muzikologinja Nataša Tredan-Zager, ki poučuje glasbo na gimnaziji Ledina. In tukaj želim tudi gimnazijo Ledina izpostaviti tudi kot en primer zelo dobre prakse, namreč po aktualnem predmetniku je glasbi v gimnazijskem programu neko dvemo namenjenih zelo malo ur. Ne? Dijaki imajo načeloma samo v prvem letniku po eno uro in pol na teden, ampak na gimnaziji Ledina je to po odločitvi šole drugače. Dijaki imajo tam glasbo v prvem letniku dve uri na teden, ne, če sem prav razumel, potem še v drugem letniku eno uro na teden, ne, kar pomeni, da pravzaprav je to v resnici dvojno število ur, ne, v primerjavi s tistim, kar je kot obvezno predpisano z aktualnim predmetnikom. Samo kot primer, ne, ali pa kot dokaz, ne, da se pravi že v obstoječem sistemu se ta fond ur, pravzaprav, ki je namenjen glasbenemu pouku v gimnaziji, lahko poveča, če se šola nekako odloči. No, ampak kaj bi, recimo, se pravi, po tvojem mnenju moral biti namen pouka v gimnaziji, v tem okviru, v katerem se pogovarjamo, kaj je tisto znanje, ki naj ga dijak osvoji, oziroma kako je, recimo, s konceptom na vsebino tega pouka po tvojem mnenju? Se pravi, zdi se mi pomembno, da ob koncu osnovne šole nekako prinesejo učenci osnove glasbene teorije, da nekako poznajo pojme, kot so tempo, intermetrum, tonska abeceda, te pač osnove, kaj je zvočna barva, da se da potem z njimi pogovarjati naprej, globlje. Da prinesejo neko izkušnjo z izvajanjem glasbe, da pojejo, igrajo vse to, kar sta kolegici zelo dobro povedali, ali se strinjamo, treba to bojiti. Hkrati, da poznajo obdobje glasbene zgodovine, vse tiste najbolj prepoznavne skladbe avtorjev posameznih obdobij. To se mi zdi, da je ena taka osnova, ki se da super s prakso povezati, ne? Teorija in praksa pri pouku glasbe, čeprav se mi zdi, da je malo časa, ampak se vseeno da, če se osredotočiš res na tiste pomembne stvari, ne osnove. Kaj pričakujemo v gimnaziji? Mislim, gimnazijski maturant kot nek bodoči intelektualec mora po moje poznati nekaj več kot samo osnove glasbene umetnosti. Da medpredmetno povezuje znanja, torej da poleg nekih slogovnih obdobij in predstavnikov obdobij tudi razume razloge za slogovne spremembe, da zmore glasbo do neke mere poslušati analitično, da glasbo razume kot družbeni pojav in pa njene družbene vloge. Dejansko je toliko natrpanči načrt po eni strani, strani učbenika, ne, da so mogoče nekateri učitelji zmedeni, ne, kaj zdaj, ne, je tle bolj pomembno in kaj ne. Ne. Dejansko, da učil življenjepise, se mi zdi mogoče malo nesmiselno, ne, klik pa dobiš informacijo. Res mogoče tiste osnove, da jih osvojijo. Ker včasih na koncu zmanjka pri 20. stoletju časa, da bi spoznali različne sloge, ne, pop glasbe in tako naprej. In nekako ne bi smeli biti nezahtevni odjemniki popularne kulture, ampak kritični poslušalci, recimo tudi popa. Ne, tako da se mi zdi fino, da se sistematično nekako obravnava celotna zgodovina glasbe, ampak tako, v povezavi s prakso. Ne. Imam pri pouku recimo varianto povezovanja teorije in prakse. Se učimo razvoj notacije, ne, na začetku pneumatska in kako pride do grafične notacije. Vse se da tako skozi prakso, skozi petje. Ne. Poješ iz razpok, ne, v smislu neum in vidiš, da je enaka zadeva potem pri grafični notaciji. Ne. Ko se učimo razvoj več glasja, monofonija, več glasje,
homofonija, polifonija, vse se da zelo tako praktično, ne, zapet, pokazati razvoj, tako da je združljivo, ne, teorija in praksa. Malo manj časa imamo za, pri pouku za praktično izvajanje, ne, za petje, in za igranje, ki nimajo vsi istega predznanja. Ampak tisti, ki pač želijo več, ne, imajo možnosti različnih interesnih dejavnosti, lahko pridajo v pevski zbor, lahko se združijo kakšne komorne zasedbe, lahko imamo šolski bend tudi, ne, poleg zbora, tako da je zelo veliko tega ustvarjanja tudi, ne, za tiste, ki želijo več. Prav, hvala lepa. Ja, jaz imam tukaj še kar nekaj vprašanj, sem imam, pa bomo morali tako počasi zaključiti, ker smo malo pozneje začeli, da ne bom potem predolgi. Skratka, če povzamem, hvala za vsa vaša mnenja. Vse tri ste nekako izpostavljali pomen tega, se pravi, dejavnostnega pristopa, ne, in hkrati tudi se mi zdi oblikovanja nekega kritičnega odnosa, ne, tudi do, se pravi, te glasbe, ki jo v šoli obravnavate, se učite, izvajate na različne načine. Hvala lepa za ta prvi krog in prepustim prostor naslednji skupini. Vse deležnike, mogoče smo malo pozabili na otroke, če se, ampak če smo imeli v prvem krogu pred seboj praktike, učitelje, ki se zares vsak dan spopadajo s stvarino in učenci, imamo zdaj pravzaprav so z menoj ljudje, ki sedijo čisto na drugem koncu, so pravzaprav tisti končni uporabniki teh izdelkov, ki jih izdela šola, če uporabljam ta mogoče malo neposrečen produkcijski jezik. Da najprej na hitro predstavim, vse moje sogovornike, poleg mene je gospa Veronika Bovar, predsednica društva Glasbena matica, poleg nje Dušan Bavde, predsednik društva slovenskih slagateljev, poleg mene Matej Šarc, direktor Slovenske filharmonije, in poleg njega Gregor Pirš, urednik uredništva za resno glasbo programa ARS na Radio Slovenije. Če začnem pogovor s tabo, Matej, v zadnjih letih se dejansko celotna glasbena krajina menja. Par zanimivih podatkov, lansko leto je metropolitanska opera kot veliko telo zaprosilo za 30 milijonov dodatnega denarja, letos kar za 40 milijonov dodatne finančne injekcije, kar pomeni, da se, obisk operne ustanove, ki je veljala za centralno ustanovo, drastično povečuje. Podobne stvari zaznavajo tudi drugi, verjetno nekaj tega ste deležni tudi sami v slovenski filharmoniji. Spreminja se struktura občinstva, število občinstva in vprašanje je, ali je to na nek način povezano tudi s šolskim sistemom. Kako ti kot pravzaprav direktor takve pomembne ustanove, se ti zdi, kakšen bi moral biti ta končni produkt, kaj naj bi pravzaprav znal, vedel današnji mladi srednji šolec, da bi verjetno večkrat obiskal filharmonijo ali pa da bi se znal tudi
na splošno v kulturi, da bi znal ločiti najbolj med dobro in slabo glasbo? Jaz mislim, da je za še najbolje, da bi takšen poslušalec vedel čim manj. Torej, da bi bil radoveden, ker to je že Leonard Bernstein povedal, da je ključna naloga pedagoga nekako vzpostaviti iskrico, ki naj bi zanetila navdušenje, se pravi entuzijazem, kot pogoj za to, da bi nekdo, ki se ukvarja s čimorkoli, pa magari z glasbo, pač postal radoveden, ker samo, če človeka nekaj zanima in hoče nekaj izvedeti, če ga nekaj žene. Bi jaz bil kar mogoče, kar malo bolj se posluževal bolj takšnih, pa da ne preveč trivialnih, ampak vse eno takšnih mejnih besed, kot so na primer čutnost, sla, potešitev, in to so, se mi zdi, take človeške lastnosti, ki jih nihče ne more zanikati. Vsi se z njimi spopadamo na takšen in drugačen način. In na splošno umetnost je za razliko od znanosti tista, ki igra na čustva, ki igra na občutke. In se mi zdi, da je potrebno najti enostavno pot do mladih, da bi se mladi na en način odprli, seveda ni treba, da se odprejo direktno pedagogom, niti ni treba, da se odprejo svojim prijateljem, znancem, magar niti družinskim članom, ne. Ampak vendar le, da se odprejo, da najdejo neko možnost izražanja, mogoče celo komunikacije samega samo. In zato jaz zelo pozdravljam kolegice, sogovornice iz prve runde današnjega pogovora, ter in sem si zelo zapomnil besedo pomembnost, torej čuti se pomembnega. Jaz mislim, če se človek samemu sebi zdi dovolj pomemben in dobi pogum, da bo vrtal v nekaj. Pa ni važno, ali je to rokomet, ali je to glasba, ali je šah. In to uspodbuditi, to zaupanje v komunikaciji je enako težko v profesionalnem orkestru, kot verjetno tudi v otroškem vrtcu na način. Ne? Vsi se soočamo s tem problemom lastne pomembnosti, lastnega, bom rekel, zauzemanje nekega mesta v družbi, v katerem smo. In če uspemo nekako na splošno umetnost pridobiti kot svojega zaveznika, potem je človeku lažje, je človeku bolje. In človek ne pride na koncert samo, če mu bo bolje. Če v tem primeru, seveda, če govorim še o radovednosti nazaj, da bo nekako potešil svojo radovednost, ali pa da bo še bolj animiran, še bolj zagret za to, da bo raziskoval dalje. Ker konec koncu vsi se želimo imeti dobro. In to ne bi bil smisel konec koncu vseh naših dejavnosti, medčloveških odnosov, in seveda tudi obiskov koncertov, če govorim zdaj s strani nekoga, ki je ponudnik teh koncertov. Hvala. Gregor, tebi bom zastavil podobno vprašanje. Mogoče začne malo drugače. V izhodiščih za prenovo predmeta glasbo piše, da je pred ta predmet glasbo potrebno širše konceptualne in vsebinske prenove. Najbolj še to nekaj sintagma, ki si jo tudi že večkrat slišal v povezavi s tretjim programom, da je priživel svoj čas in da je to potrebno širše sebenske konceptualne prenove. Kako ti gledaš kot na to, kot člen nekega programa, neke vrste elitnega programa, namenjenim intelektualcem in širši slovenski kulturi? Kakšna bi morala biti vez med nekim učnim programom, znanjem, ki ga dobi nek srednješolec, in vašimi odjemalci? Jaz sem najprej lepo pozdrav sem skupaj. Jaz sem seveda zagovornik absolutnega v glasbi
ker smo imeli veliko debat z mojim nekdanjim profesorjem Urošem Rojkom. Jaz mislim, da glasba prinaša neko absolutno vrednost in jo moramo kot tako tudi jemati. To se pravi, so to neke vrste večne kvalitete. Ne? Vedno so take pravnice o prenovah, če so preveč iz glave narejene ali pa preveč nasilno postavljene neke vrste nevarna agenda. Ne? In v tem primeru bi seveda tudi kot človek, ki že desetletje deluje na programu ARS, opozoril pred pretirano pocenitvijo zahteve do poslušalca na nek način. Ne? Mi smo ravno kar končali z projektom VR, kjer smo dokazali, da lahko sodobna umetnost, torej v tem primeru recimo konkretno nove skladbe Larise Vrhunc, slovenske skladateljice, zelo dobro služi kot ena vstopno dejanje za vstop nekega zelo mladega poslušalskega ušesa, torej od najmlajših, naših najmlajših in pa njihovih staršev na nek način v svet glasbene umetnosti. Kar se je tukaj nam zdelo pomembno, je, da mi vsem tem ljudem damo možnost postati relevanten del glasbenega misterija, če se to bo izrazim. Ne? Torej, mi smo razpeti med, to se je izvajalsko, torej glasbe, fenomen, ki se zgodi med izvajalsko in poslušalsko prakso, če tako rečemo, ampak neke vrste padanje teh barier, ki so včasih tudi povsem, bom rekel, protokolarnega, da ne rečem malomeščanskega značaja. Ne? Včasih je za mladino dovolj, da rečemo, se, resna glasba je stvar nekih koncertnih podrov, neke toalete, nekih novati, tako naprej. In že to samo odbijajoče. Ne? Mi smo se zavestno podali na pot, da te tabuje nekako nižamo in smo prišli do tega, da če mi ostanemo zelo človeški, znotraj zelo zahtevne poslušalske izkušnje, ne, lahko dejansko dosežemo, jaz mislim, nekaj zelo pozitivnega. Ne. In jaz mislim, da to je poanta, vse, kar je bilo rečeno v prvem delu, je absolutno razveseljujoče. Jaz mislim, da mi potrebujemo seveda na nek način podučenega poslušalca, pa tudi izvedavega, ne, torej tistega, ki bo znal vsakem trenutku priti v stik svojim notranjim mladosti, recimo, nekaj zahteva, to se nekaj bolj da skušati doprinesti. Ne. Jaz mislim, da so naši poslušalci potencialno tudi glasbeniki in glasbeniki so potencialno tudi naši poslušalci in da pravzaprav nobenega človeškega bitja ne moramo izvreči iz tega bom rekel, poslanstva, da bi nekoč ali vsaj v neki situaciji bil na tak drugačen način glasbenik. Seveda pa ne, kanaliziranje neke, bom rekel, ameriške poslovne agende, ne, zdaj to sem rekel, to navajam do narekovajih, no, ampak v slovenski prostor, da učence učimo o tistem, o čemur verjetno že sami tako ali tako iz neke populistične izkušnje vejo dovolj, ne, to je prvo vprašanje je seveda zakaj. Ne? Jaz mislim, da je treba zelo, zelo, in to je ravno naloga šolstva, ki jo mi lahko povezali z radijem, zelo dobro čutimo. Ne? Treba, naloga šolstva je ravno, da mladino izobražuje v tistem, po čemer morda sami po sebi v tem trenutku ne bi posegali ali pa v tej konfiguraciji ne bi posegali. In to so, mislim, da zahtevnejše oblike, kot temu pravimo, ne? Evropska, zahodna, kakorkoli že, glasbena umetnost, ki ima seveda zelo globoke korenine, ki ima neverjetno, bom rekel, realizacijo inteligence, kondenzacijo inteligence in naj ta inteligenca še naprej pohamo na našo mladino, ne? Ne poenostavljeno stvari. To je nekako naloga tudi programa ARS, da vse te, so to pahljačo možnosti vedno predstavlja, pri čemer pa seveda ne želimo biti preveč pogojevan, ne, ali pa nekih predsodkov usajati poslušalcev. Mi odstrejemo veliko, ne, se spustimo tudi na zelo, zelo nepopularna, bom rekel, področja in ker pač smo radi, da se tako te prevočimo in smo na koncu na nek način zadovoljni, ker smo pokrili neko celoto. Jaz mislim, da je prava mi razdrava pamet tu na tem področju zelo dobro vodila. Če se
obrnem k Dušanu Bavtku, ki je tukaj reprezentant dveh netko privlačnih tematik, na eni strani slovenska glasba, na drugi strani sodobne glasbe. Če bi pogledali po koncertnih dvoranah, je najbrž ravno te dva označevalca slovenska in sodobna najmanj privlačna za širšo občinstvo, vse zdi se tako. Ampak po drugi strani, če pogledala koncept slovenskega srednjega šolstva, koncept kulture, bo opazila, da se tam mlad človek pri 17 letih spopada eno leto z petimi velikimi literarnimi deli, ki večinoma pripadajo nekemu kanonu literarnemu, med temi sta tudi dve veliki slovenski deli. Kako bi se zdaj se mogoče predstavljati situacijo, ko bi se tako srednji šolec eno leto ukvarjal z dvemi velikimi slovenskimi deli? Zdaj, a jaz sanjam, a to res popolni smisel, a je glasba v tem sistemu res tako nevredna umetnost, nezanimiva umetnost, da se tega ne želi. Kako zdaj torej vidi nek reprezentant teh dveh sintagem, slovenska in sodobna, probleme šolstva, kako bi bilo treba prenoviti, ker treba je reči, da zanimanja v tem trenutku ni, se pravi neka prenova je verjetno potreba. Kako zdaj vidi to skladatelj slovenski? Najprej pozdrav tudi z moje strani. Nekega neposrednega, zelo konciznega odgovora na to vprašanje seveda ni, oziroma ga vsaj jaz težko podam. In bi šel po nekih stopničkah skušati priti do vsaj blizu temu, kar si me vprašal, Grega. Zdaj prva stvar, ki bi jo vzpostavil, mislim, da obstoječi učni načrti, takšni kot so, absolutno niso slabi. Ne, da je bilo to že prej izrečeno. Mislim, da načenjajo oziroma odpirajo prave smernice, da je pa seveda vedno vprašanje tiste potem realizacije. Najprej so kolegice, mislim, da si jajem izpostavlja ta pomen samoaktualizacije, ki jo ponuja ne samo glasba, ampak v bistvu vsi umetniški predmeti. Ne? Se pravi dejansko samostojno muziciranje, izvajanje, ne si bo tudi ustvarjanje, spodbojanje ustvarjalnosti in poustvarjalnosti. Mislim, da je to res tista prava pot, ki vodi k povečanju publike v koncertnih dvoranah in ne nazadnje seveda tudi pri tem zanimanju za, recimo, za slovensko glasbo in sodobno glasbo. Tukaj imam eno tako morda hecno izkušnjo, nekaj časa sem na akademiji vodil tutorje. Ne? Je bilo zelo zanimivo, koliko recimo je na drugih visokošolskih ustanovah bilo govora o nekih študentskih stiskah, o premagovanju recimo raznih tesnob, zaprtosti in podobno. Ne? In sem bil na nek način začuden, ko sem gotov, da seveda tudi na akademiji se kakšen študent znajde v stiski, ampak vendarle je recimo takšnih težav bilo neprimerno manj. In verjamem, da gre to povezovati preprosto s tem privilegijem, ki ga imamo umetniki, da se pravzaprav ves čas lahko izražamo, ves čas lahko, tako rekoč, iz sebe dajemo tisto, kar nosimo v notranjosti, kar je seveda na nek način tudi zdravilno, tudi razbremenjujoče. Ne? Se pravi, tukaj dejansko vidim v tej dimenziji glasbe, se pravi, da se ponudi možnost učencem, dijakom, da res muzicirajo, da res ustvarjajo glasbo, da so res aktivni pri tem, se mi zdi res izjemno pomembna in je seveda to tista iskra, po mojem, ki jo je Bernstein omenil, tukaj se tista iskra prižge, ne? Tista iskra za radovednost, ki pa potem seveda vodi k eni besedi, ki se mi zdi zelo pomembna, namreč omika. Ne? To je ena taka starinska beseda, arhaična morda za katera ošesa, ampak je v bistvu izraz, ki se mi združuje oboje, ne? Izobrazbo in kulturnost. Ne? Jaz verjamem, da bodo na koncerte bodo prišli omikrni ljudje. Ne? To pomeni, da bodo imeli predvsem v sebi tist občutek. Ne? Torej jaz bi v bistvu še tretji pomen te besede v zunanji poudaril, to je globina. Ne? Se pravi, tisti ljudje, ki bodo nekaj vendarle vedeli, ki bodo imeli nek odnos do kulture in ki bodo imeli tisto iskro radovednosti. Mislim, da je to tisto, kar je izjemno pomembno, kar sicer, jaz sem šel obrati te cilje vzgoje in izobraževanja v Republiki Sloveniji,
Na nek način posredno v bistvu je to opredeljeno, ampak neposredno pa ni. Morda bi potem veljalo razmisliti tako pri teh ciljih, kot tudi recimo pri samih učnih načrtih, da se podari neko celovitost, ki je pomembna, neko celovitost osebnosti, neko širino osebnosti, ki naj bi se v učnem procesu oziroma v izobraževanju postopoma oblikovala. Ne? Recimo na visokošolski ravni je zelo pomembno, je zdaj zelo moderno ta pristop STEAM, ne? Ki pač vključuje povezovanje in interdisciplinarnost. In mislim, da je to nekaj, kar pravzaprav je dobra ideja za implementiranje tudi že na osnovni pa srednji ravni izobraževanja. Zdaj, kar zadeva promocijo ne, nacionalne kulture, tukaj recimo veliki narodi to dobro znajo. Ne. Mi vemo, kako močno promovirajo recimo, kaj pa vem, Francozi, Angleži, da ne naštevam naprej, veliki narodi in ta svojo umetnost, svojo kulturo. In tukaj pravzaprav se dejansko pojavi strah ne, pri nekaterih idejah, ki so zdaj prisotne, da bi se v bistvu, se pravi, te informacije o slovenski glasbeni kulturi, da bi se zmanjšale. To zagotovo ni prava pot, je pa seveda spet pomemben pristop, ne? Kako se to kako se slovensko kulturo predstavi na način, da se dejansko pokaže, da gre za v bistvu neke stebre, neke velikane, na katerih ramena si želimo uspeti. Ne želim izpasti dušebrižniški ali pa na nek način suhoparno, ampak mislim, da je, da nikakor ne smemo iti v korak s tem, kar je trenutno recimo v Ameriki prisotno, namreč zelo kritizirajo evropocentrično glasbo, ne, in dejansko uvajajo vse, kar je kar se da eksotičnega, tisto je zanimivo, ne, medtem, ko Evropa je pa trenutno na nek način kot preveč vasa zaverovana. Mislim, da tukaj moramo drugače pristopati k tem, tem stvarjem. Morda toliko za enkrat. Hvala. Še te Veronika vprašanja. Glasbena matica pravzaprav upravlja raznolika poslanstva in je nekako razpeta na eni strani med koncertno ponudbo in drugi strani tudi izobraževanjem. Zato verjetno ta vprašanja gledate zares z obeh strani. Kako sama vidiš poslanstvo glasbene matice, zakaj glasbena matica pravzaprav se tudi da more še izobraževati mlade in kako sama vidiš potrebo po spremembi učnih načrtov, kako to sama vidiš, kje je potrebna sprememba, kje niti ne. Lep pozdrav vsem. Hvala tudi vsem prejšnjim sogovornikom, govornikom, ki ste lepo besedili res večino mojih misli, ki sem že prej razmišljala, kaj je bistvo glasbenega pouka, kakšnega učenca oziroma tistega, ki prihaja glasbenemu pouku, kaj mu nuditi, kaj v njem zbuditi. Se pravi, res je prvo, kar je radovednost. Drugo, kar je, se mi zdi, za umetniško glasbo, da ga spodbujamo k kompleksnemu razmišljanju. Kot veste, veliko znanstvenih študij, da je prav glasba tista, ki odpira te možganske sinapse, zato da bolje razumejo matematiko, veliko hujše teme. Ne? In če se še malo samo navežem na prvo skupino, ta pomembnost pedagoga, glasbenega pedagoga, da sam izbira vsebino, da je dovolj razgledan, inteligenten, da točno ve, kaj v enem razredu lahko poda, pa v drugem morda, pa ne zaradi same strukture učencev. To je zelo bistveno in zdi se mi tudi izjemno bistveno, da ima ta glasbeni pedagog največjo veljavo na šoli. Zakaj to poudarjam? Povem vam iz konkretnega primera. Bila sem na osnovni šoli v Mariboru, ki je v okolišu, kjer so vsi, skoraj večina staršev izgubilo delo. Veste, da je bila res huda ekonomska kriza. In tam so imeli enega zelo inteligentnega ravnatelja,
ki jo je poklical k sebi, glasbeno pedagoginjo in psihologinjo. In te dve sta spravila v red učence. Ko sem prišla na to šolo, ni bilo nobenega dojanja, nobenega kričanja. Glasbo so imeli izjemno radi. Res so pač prav pili vse znanje, ki ga je ta učiteljica skozi petje ustvarjalnost po ustvarjalnost naredila. To se mi zdi bistveno, se pravi dati veljavo glasbenim pedagogom. Zato pa je treba izobraževati ne samo glasbene pedagoge, ampak predvsem tiste, ki vodijo ustanovo. In zdaj smo tukaj, ne, v eni ustanovi, ki jo pač recimo, da ne bi jaz usmerjala poslanstvo, ampak z izjemno ekipo, ki jo imam, sodelavcev. In res smo na obeh straneh, se pravi smo na strani te, ki vzgajamo, ki jih nekako spodbujamo, vzbujamo veselje, zanimanje, radovednost, empatijo, to neizmerno željo, da v glasbi se pa zavežem za vse življenje. To vidim v tem glasbenem gledališču. Tudi tukaj so mednarodne študije, ki poudarjajo pomen uprizoritvenih dejavnosti. Ta je prva na lestvici, tista, ki res nekako spodbuja, izobrazi, nudi največ kompetenc otrokom. Pravi, res na, deluje skozi različna polja. Seveda je tukaj ta druga, zelo pomembno je petje. Tiste je ta prvi primarni izraz. Tretjo, kar se mi zdi, da danes morda še ni bilo tako izraženo, je pa to, kateri sredini pa mi sploh pripadamo. Kateri kulturi smo? A smo anglosaksonska, smo ameriška, smo globalna, pop kultura? Zakaj hočemo to uvajati v šolo? Kajti noben učitelj ne more več videti v pop kulturi kot njega učenc. To se mi zdi totalni absurd, da učitelj veliko več ve, ne? Vemo, da pač mi smo ena druga generacija. Ne? Ko mi je ena učiteljica rekla, joj, zakaj pa ne bi mi tole od Oliverja Dragojeviča, ker se kaj, to je tebi všeč, ne? Današnji otrok sploh nima pojma, to je to. Ne? Tako naprej, ne? Se pravi, dajmo jim možnost, da razmišljajo o kakovostni umetniški glasbi, ki vzbuja kompleksno vprašanje. In tako pridemo do srednje šole, kjer je bistveno, da znajo res razmišljati se, pogovarjati o glasbi, da jih nič ne presenje, da so radovedni. In tako pri glasbeni matici res spodbujamo to glasbeno gledališče in jim nudimo možnost podoživljanja, ustvarjanja sodobne glasbe. Nekaj, kot vemo, glasbeno gledališče za otroke je to zelo mlada zvrsta, ne? To šele zdaj nastaja in pač imamo paleto skladateljev, različnih seveda slovov, usmeritev, ampak otroci sprejmejo res z dobrim vodstvom različne sloge in potujejo. Od dodekafonije smo imeli zelo zahtevno, tudi Snežno kraljico, ki je bila res kompleksna skladba, izjemno zahtevna. No, čisto preprostih, ampak zelo pomembna je ta vsebina, vrednotenje, vrednota, da skupaj nekaj delamo. Ta empatija, to je zelo pomembno, to tudi umetnost seveda največ, kar lahko pripomore, da smo humanistična družba, da smo humanizem. Prav včeraj sem jaz zdaj tako simptomatično, sem poslušala pogovor z Jernejem Ščekom na televiziji in tržaškim Slovencom, ki je rekel, ne, v Italiji se še čuti močno humanizem, a ne, v Sloveniji smo podlegli popolnoma anglosaksonskemu modelu, vse je tržno, vse moramo takoj pretopiti v denar, a ne. Prav med tem, kar odločitev, da si Slovenc, da pripada slovenski kulturi, prav to je odločitev srca, ne trga. In to se mi zdi na tej identiteti, na tem moramo delati. Drugo morda tudi na ključe je, da prav letos je ena velika obletnica festivala Druga godba. Kako se je ta Druga godba začela, kot tam ne veste, pri glasbeni in mladini Slovenije so spodbujali, da bi znova oživili res tisto pristno, ljudsko glasbo. Ne? Tako so nastajale res te posamezne, skoraj tako imenovani godci iz najdaljih časov, ne, ki so raziskovali na terenu in sami ustvarjali. Žal se je to zdaj malo izrodilo in dalje bolj prevladuje ta tržna miselnost. Ne, kupim, prodam, a ne, najboljšo godbo, lambado iz Brazilije, pa imamo world music, a ne, v razredu. Jaz zelo močno apeliram na pametne glasbene pedagoge, ko bo na sporedu world music, da mogoče posvetijo pa tudi slovenski ljudski glasbi, te res tisti pristni, izrazni, kajti tudi ta, a ne, odpira sinapse, odpira možnost za kompleksna vprašanja. Tako, to moje razmišljanje. Hvala. Hvala, tudi naš čas se steka, zato bom vsaj podal samo eno tako hitro televizijsko, čas televizijskega odgovora, 50 sekund, ko pa vidim.
Najbolj se vsi tukaj strinjamo, da je pri pouku glasbe potrebna nekaj povezanost med izvajanjem, se pravi praktičnim stikom z glasbo, z spopadanjem z mišljenjem v glasbi, da je mogoče določenih podatkov vlečenja več. In na tretji strani, da je treba razvijati neko vrednotenje pa odnos, družben odnos preko glasbe. Ampak kaj je zdaj zares to je glasba? Ne? Ker danes je glasba precej širok pojem in sem se tukaj napisal, ne? Kaj je zdaj to? Revizijska popevka, letonova simfonija, lojtrca domače, izvočna umetnost, elektronska plesna glasba, elektroakustična glasba, glasba drugih kultur. S čim bi se spoznal trok v šoli? Za sem, ima kaj prednost, kaj ne? 50 sekund vsake nadalje. Jaz težko rečem s čim, ampak rajši bi rekel, da zne preveč. Ni treba otroka na začetku, ko se znanje na glasbo, zasuti niti s preveč informacijami. Informacije so sploh se mi zdi ta zadnja stvar, ki so na začetku potrebne. Ampak spet, da se, bom rekel, vzbudi neke vrste zaznavanje. V grobem, včasih so rekli pri tujih jezikih, ne znaš tega jezika, potem pa živiš v enem, recimo jaz sem živel na Islandiji, ne, kot veste. In kaj so me vprašali po treh mesecih? Ali že razpoznaš tu in tam kakšno besedo? In se misli, da isto je v glasbi pravzaprav. Ne? Torej, če ne igraš, eno je drugo, da se aktivno ukvarjaš s tem in spoznavaš elemente na takšen način, ampak ko govorimo o poslušanju, na zaznavanju, rajši manj, pa nekaj dejansko takega, da spet, če se vrnem na tisto moje začetno, da se bo poslušalec čutil pomembnega, da je res sam nekaj odkril, da je sam nekaj slišal, da je sam nekaj zaznal. Ker prevečkrat vidim, jaz tudi pri mojih lastnih otrokih to, da je to kar nekaj in potem sploh ne poslušajo in govorijo, da je to fake in da je to na tag in tako naprej. In to se mi zdi škoda, če ostanemo pri mlademu, pri otroku, v fazi te tako imenovane pasivnosti, da nismo odbudili kakšnega kol kančka aktivnosti. Ne bi pa mogel reči kaj. Zdi se mi, da je, ne vem, Mozart, Haydn en najlažjih začetkov, poleg seveda ljudske muzike. No, jaz mislim, da je glasba je vstop v človekovo svetišče. Torej, mislim, da je zelo pomembno, da mladini dopovemo neko določeno spoštovanje, torej, da ne delamo iz nje ponte rosa, to se mi zdi prva pomembna stvar. Drugo pa je spoštovanje naše lastne ustvarjalnosti. Zdaj, če to rečem, ne, če je moj kolega iz ORF-a ponosen, da je Avstrijc, zato ker je tudi Mozart Avstrijc, a sem jaz ponosen, da sem Slovenc, ker je Lucijan Marija Škrjan Slovenc. Jaz moram reči, da sem zelo ponosen. Ampak dobro, jaz sem radijski urednik, pa tudi čelist, pa sem igral te stvari. In jaz mislim, da so to tiste istočnice, do katerih je dobro prideti, če hočemo dobro razvoju našega okolja. No, tako kot si sam prej, ko si tole vprašanje zastavljal, ker nekaj časa našteval, ne, celo vrsto modrosti podal, dejstvo je, da nas v tem času obliva, torej preplavila ena gora podatkov, ne. Ne samo na internetu, ampak vse posod. In zagotovo je vsega tega preveč, ampak jaz mislim, da tisto, kar se dejansko v razredu česar se loti, ne, da ne bo res zanimivo, ne bo prekomentirano, ne bo prediskutirano, ne bo po možnosti morda tudi zaigrano, zapeto, se pravi, na nek način izvedeno, ker to je nekaj, kar vodi potem k lastni presoji, ne, kar vodi dejansko potem k izgradnji neke samostojne osebnosti, ki ljudje smo različni, ne? In vsak bo na nek način nekomu všeč, potem takšna, nekomu druga zvrst glasbe, ampak neko kritičnost oziroma neko poglobljeno razumevanje se mi pa zdi, da je pa bistvena stvar, ki naj se na njej dela. Ne? In tudi tej reformi dejansko pač želim, da se ne bi zgodilo z njo tako kot prej bi omenjen Nietzsche, ne? Kot se s tistim v tistih tezah Marksovih o Feuerbachu, ne, da ne bo dete oprano, potem pa
skupaj z umazano vodo še dete zavrženo, naj dete ostane nedaleč od tega, ki ne zna. Jaz zaupam v zdravo pamet glasbenih učiteljev. Jaz vem, da oni vejo, katere skladatelje bojo predstavili, pa na kakšen način, a ne, pač lahko se jim napiše, po kateri komentej pri klasiki, a ne, da se začne. Tukaj se vedno spomnim tudi na to bistveno vprašanje, kateri sredini mi pripadamo. Ne. Poleg tega, da smo Slovenci, smo srednjeevropski narod, a ne, to nam delimo, lahko smo na to tudi ponosni. A ne. Vprašanje in odgovor, na tega se spomnim, je vprašanje Orjane Falarčik o Mejinju, ki je rekla, če ve, kdo je Beethoven, pri meni tega ni treba vedeti. Mislim, pripadam vaši kulturi. In jaz mislim, da to se moramo tudi mi zavedati, kateri kulturi pripadamo. Potem pa bistveno se mi zdi, kako pripraviti učenca, da posluša, zapravo, posluša tišino. A ne? To pa tisto, kar ga bo lahko tudi na koncertu nekako mu nudilo eno drugo dimenzijo, tako, če lahko odpravljamo. Hvala, da bi tako zdaj s tišino končamo. Jaz se zahvaljujem vsem sogovornikom in seveda vabim tretjo rundo sogovornikom. Hvala lepa. Zdaj v tem tretjem in zadnjem krogu bomo izpostavili še nekaj pogledov visokošolskih učiteljev, z nekaterih članic Univerze v Ljubljani. In tukaj bi rad najprej izpostavil pedagoško fakulteto, s katere prihaja tudi naša sogovornica, profesorica doktorica Barbara Zihrka Fol. Kar nekaj kolegov z pedagoške fakultete je namreč zelo tesno vpetih tudi v ta proces prenove, ne, in kar nekaj jih tudi sodeluje v teh predmetnih skupinah, predvsem seveda za naravoslovne, tehnične predmete, ne, ki se poučujejo na pedagoški fakulteti. No, in na pedagoški fakulteti kolegi tudi ugotavljate, da se v tem procesu prenove na različnih ravneh pojavljajo tudi nekatere težave, nekatere pomanjkljivosti. In o tem je tekla razprava tudi na enem sestanku, ki ste ga imeli že v oktobru. In ob tem je nastal tudi en zapisnik tega sestanka, skratka bi potem posredovan na različne delovanje ustanove in naslove. In zdaj tukaj moram povedati, da nas je v tistem delu, ki nekako obravnava glasbo, Barbara prijazno povabila, ne, vse visokošolske učitelje, ki tudi sodelujemo v teh predmetnih skupinah, se pravi z Akademije za glasbo, z filozofske fakultete in za pedagoško fakulteto v Kopru, da nekako pomagamo tudi se oblikovati nek odziv, se pravi za področje glasbe, smo se potem tudi odzvali. Zdaj iz tega dokumenta mogoče velja prav povezavi s tem odzivom visokega šolstva izpostaviti eno temeljno mnenje, ki pravi v začetku tako, da so za odločanje o temeljnih strukturah vsebinah znanja, ki morajo biti določeni v učnih načrtih, usposobljeni
znanstveniki, ki se ukvarjajo s posameznimi znanstvenimi področji in didaktiki, ki se s temi področji ukvarjajo na ravni visokega šolstva in državna telesa, ki so pristojna za potrjevanje učnih načrtov. In nadaljuje, odločitve v teh temeljnih strukturah oziroma vsebinah zaradi prej navedenih razlogov ni mogoče prepustiti niti učiteljem posameznih področij, ki so, kot smo tudi mi že ugotavljali, strokovnjaki za prenos družbeno verificiranega znanja mlajšim generacijam in, kar se recimo meni osebno zdi nujno spostaviti, ker se je to pokazalo tudi kot ena težava pri pouku glasbe, kot pravijo, niti založbam oziroma drugim komercialnim subjektom. Ne. In to je konec koncev tudi v skladu s tem izhodišči za prenovo, ki kot prvo temeljno načelo prenove učnih načrtov izpostavljajo, da morajo te predmetne skupine pri sprejemanju učnih načrtov upoštevati predvsem veljavno zakonodajo, programski dokument in tako naprej in pa seveda spoznanja relevantnih strokovnih in znanstvenih disciplin, o čemer pa seveda pri raznoraznih založbah in komercialnih izdelkih ne moramo biti prepričani. Ne. Zdaj posebej za glasbo, pa ta zapisnik izpostavlja eno temeljno ugotovitev, ki smo jo tudi danes že večkrat slišali, in sicer, da obstoječi učni načrt ne potrebuje konceptualne in vsebinske prenove, ampak pravi samo smiselne dopolnitve in postavitve v skladu z razvojem stroke. Zakaj torej zdaj tako mnenje in kako je, Barbara, po tvojem mnenju s tem konceptom pouka glasbe v osnovni šoli in gimnaziji in kaj ne bo njegovo mnenje? Ja. Hvala lepa za besedo in seveda lepo pozdravljeni. Tudi jaz delim mnenja za vsemi predhodniki. Res izpostavili ste že veliko bistvenih zadev, tudi v povezavi seveda z glasbo kot tako njenim namenom, učnimi načrti, prenovo in tako naprej. Tako da verjetno bomo marsikaj osvetlili ponovno, ampak upam, da še z druge perspektive in tako tudi nekoliko poglobili. Torej, ne bi želela ponavljati vsega, ker je bilo že povedano, temeljni namen glasbe, bi rekla, čez celotno vertikalo v splošnem šolstvu, pa seveda marsikaj velja tudi za glasbeno šolstvo, je, kot smo že slišali, predvsem tisti, prvi emocionalni korak, torej nagovoriti naša srca, srca učencev, da imajo predvsem glasbo radi, da se za njo zanimajo, da so radovedni, da jo z veseljem odkrivajo, kajti če na tem emocionalnem koraku pademo in žal je tako, da marsikatera praksa pade na tem koraku, ker vemo, da je glasba žal po različnih raziskavah pogosto nepriljubljen predmet in vprašanje zakaj, o tem bo tudi še govora. Skratka, če na tem koraku pademo, potem se otrok z glasbo ne bo ukvarjal, ne bo imel priložnosti za glasbene izkušnje in tudi za glasbeni razvoj. Tako preprosto je vse to. Če želiš ti biti, bi rekla, ali amaterski glasbenik, ali samo poslušalec, ki z veseljem hodi na koncerte, kot je bilo prej že rečeno, mora biti to najprej emocionalni vzgib in potem seveda večkrat boš to počel, bolj poglobljeno boš odkrival tudi ta misterij glasbe, za katere nekateri pravijo, jaz pa glasbe ne razumem. Ni treba jo razumeti, moraš se odpreti in potem dejansko samo poglobljeno tudi ozaveščati in osmišliš vse tisto, s čimer te glasba nagovarja. In to je specifični glasbeni jezik. To je specifični glasbeni jezik, ki se morda v pedagoškem okviru ne nudi dovolj avtentično. Mislim predvsem na postopke poučevanja in učenja, ki naj ravno to avtentičnost spodbujajo in negujejo. To je poučevanje in učenje skozi glasbeno komunikacijo. Čisto enostavno rečeno. In danes smo že slišali veliko o petju, igrali na glasbile in tako naprej. Torej, edino na ta način bo otrok lahko se kompleksno odzival na vse glasbene spodbude in se tako tudi razvijal. In tukaj zdaj ne mislimo samo, da bo spoznaval in ozaveščal parametre glasbenega jezika, sintakse, glasbe različnih obdobij okoli in njihovih ustvarjalcev in glasbenih del in tako naprej,
ampak da bo to zelo močno nagovarjalo njegovo celostno osebno strukturo. A ne? Se pravi, celostno odzivanje, skozi to bo razvijal vsekakor ustvarjalnost, ne? Nekje kritično mišljenje, neko tudi reševanje problemov, dajanje pobud in še, in zdaj že vemo, ne, da vse to so še pomembni kazalci vseživljenjskih kompetenc, ne, med katerimi je tudi kompetenca kulturne zavesti in izražanja. In prav ta kompetenca je prav na, kot vemo, ne, tukaj se veči na pobudo nas, ki delujemo v pač tej komisiji za glasbo, torej predmetni, a ne, končno ta kompetenca, sicer z nekoliko drugačnim pomenovanjem, našla mesto med ostalimi, kot je digitalna kompetenca, podjetništvo, skrb za zdravo počutje in tako naprej, je našla svoje mesto, a ne, kar je, hvala Bogu, a ne, uravnotežilo vse tiste digitalizacije in podjetnosti in skratka, kar je čisto v redu, samo mora biti uravnoteženo z vidika, bi rekla, celovitih potreb človeka in družbe in to je zlasti tista protivtež, ki nam v sodobnem času precej, bi rekla, niha navzdol, a ne, to je potreba po resnično humanističnih vrednotah. Bi rekli, da kar potrebujemo renesanso humanističnih vrednot, ne? Da ne bomo zašli v stran bolj. Skratka, da ne bom zdaj predolga, mi smo nekako tukajle v temu, kot si izpostavil, upozorili na določene pomankljivosti tudi na ravni, bi rekla, splošnega poteka in koordinacije različnih delovnih teles v okviru te prenove, a ne, in vemo, kaj se vse tudi dogaja, a ne, širše izven naših predmetnih kurikularnih skupin in da so tukaj tudi ostali, seveda, ki opozarjajo na to, da v prenovi vse ne poteka ravno koordinirano, časovno usklajeno in po neki logiki. A ne? Tako da ja, mi tudi rekla, imamo določene težave pri tem delovanju, da pa skrajšam in tisto, kar si tudi nekako na začetku, a ne, izpostavil, kaj menimo o teh učnih načrtih na prvem našem srečanju. A ne? Se spomnimo, smo to izpostavili, da je obstoječi učni načrt zelo kakovosten. Ne? In če spomnim tudi naši vsi predhodni učni načrti, a ne, katere avtorica je bila naša pionirka glasbenih didaktike Breda Oblak, so bili zelo še kako sodobno naravnani, bili so dejavnostno naravnani, bili so procesno ciljno naravnani in seveda naglaševali ustvarjalnost. Tako da, kaj je, bi rekla, zdaj nevarnost? Da bomo z bodočimi posodobitvami izgubili kakšno rdečo nit, ki nas odlikuje in nas tudi na ravni učnih načrtov za glasbo odlikuje tudi primerjalno z drugimi predmeti. A ne? Malo katero predmetno področje bi se lahko pohvalilo s takšno kakovostno zgodovino kurikularnega načrtovanja kot ravno glasba. In se strinjam, a ne, tisto, kar smo prebrali v tej analizi, a ne, je naravnost frapantno in strokovno neutemeljeno. Torej, ne potrebno še zdaleč ne kakšnih konceptualnih sprememb. Želimo si, da bi ta koncept ohranili, a ne, in ga posodobili v skladu seveda z razvojem stroke, s terminologije in tako naprej. Tako da ja, zdaj na tem mestu bi jaz kar se vzdaljala, pa še kaj več. Ja, hvala lepa. Zdaj, v nadaljevanju mogoče bi to našo razpravo postavili še v en kontekst, ki se ga je zdaj Barbara samo dotaknila oziroma ga samo omenila. Namreč tudi izhodišča za prenovo pravijo, da je potrebno pri prenovi šolstva upoštevati ves sistem kurikularnih dokumentov in tudi, kot pravi, kulturno, zgodovinske in družbene okoliščine. In v tem smislu velja mogoče to razpravo o pomenu in vlogi pouka glasbe v osnovni šoli in gimnaziji, nekako postaviti tudi v kontekst enega zelo pomembnega dejstva, za katerega se vsi, po moje, tukaj strinjamo, da je pomembno, in sicer to, da imamo v Sloveniji ne poleg splošnega šolstva tudi en zelo unikaten sistem usporednega glasbenega izobraževanja v odličnih javnih glasbenih šolah.
Zdaj, ali se ta dva sistema kako dopolnjujeta, zdaj sprašujem dekana Akademije za glasbo, profesorja Marka Vatovca. Akademija za glasbo, ne, pravzaprav seveda tukaj v nekako ključni vlogi, je v več ključnih vlogah, lahko rečem, na eni strani je nadaljna izobraževalka mladih glasbenikov, ki so prišli iz obeh sistemov, ne, se pravi tako splošnega kot tudi glasbenega, ne, šolstva, večina seveda z izkušnjo obojega. Hkrati pa tudi nekako izobraževalka tisti, ki se potem kot učitelji vračajo nazaj ta sistem. Ne? Se pravi, kakšne so neke medsebojne povezave oziroma ali do katere mire bi bilo smiselno obravnavati mogoče kot neko in možno sploh, ne? Če je to možno obravnavati kot neko celoto in seveda kaj je oziroma kaj bi, jasno po tvojem mnenju, tudi mora biti pouk ali pa rezultat glasbenega pouka v osnovni šoli in gimnaziji. Ja, zdaj si me postavil v precej nehvaležno vlogo. Moram reči, da sam dejansko nisem bil nikoli izrazito vpet v pouke specialnih glasbenih didaktik. Bil sem vpet v, kot prodekan za študijske zadeve, sem bil vpet v sestavljanje različnih predmetnikov in podobno in moram reči, da smo se prav z specialnimi didaktikami, tudi pouka različnih instrumentov, veliko ukvarjali, da smo poskušali, se pravi, tudi to stroko razvijati in da smo pridobili v zadnjem času nekaj, nekaj mlajših sodelovk in sodelovcev, ki se s tem tudi še naprej poglobljeno ukvarjajo. Zdaj, ali so med, kakšni so transferi med študenti, zagotovo se pravi, vsi poslušajo enake izhodiščne splošne pedagoške predmete, potem pa se seveda, ko gre za specialne didaktike, stvari nekoliko specializirajo oziroma pač grejo vsak v neko svoje specifično področje. Bilo bi, po moji, govorim, o svojem osebnem stališču. Ne. Zelo smiselno poskrbeti za to, da prihaja do nekih povezav med glasbeno šolo in splošnim šolstvom, predvsem v tem smislu, da dobi glasbena šola, ne vem, svoje mesto v interesnih dejavnostih oziroma da učenci, ki so pač, ki hodijo v glasbeno šolo, se jim to šteje med neke njihove izbirne predmete, ker mislim, da je do neke mere že zdaj možno, kar je po moje čisto zadoščanje. Zdaj pa, če govorimo o splošnem šolstvu, je pa, ne vem, sem se spomnil v nekem trenutku na svojo osebno izkušnjo, a ne, da mojo karierno pot je vplival učitelj glasbenega pouka na gimnaziji v Kopru. Se pravi, če bi njega ne bilo, bi jaz ne bil glasbenik. Ne. Tako da se mi zdi, da je prvenstveno se potrebno zavedati, da je učitelj glasbenega pouka enako pomemben kot učitelj, ne vem, matematike in slovenščine ali pa še bolj. Zelo všeč mi je bila primerjava z literaturo, a ne, jaz sem popolnoma enakega mnenja, da je to, mislim, ne vem, zakaj pa ne bi imeli še dveh slovenskih skladateljev, ne, se ukvarjali poglobljeno z njimi, recimo, če se z vsaj dvemi slovenskimi pisatelji. Je pa dejstvo, da je tudi v naši zgodovini glasba odigrala drugačno vlogo ali pa se razvijala drugače, kot se je razvijala slovenska literatura. Osebno menim, enako kot vsi moji sogovorniki, a ne? Jaz mislim, da imamo izjemno dobro postavljen, se pravi, sistem glasbene didaktike v splošnem šolstvu. Mislim, da je bil ta sistem načrtno grajen. A ne? Zdelo bi se mi, da je nacionalna katastrofa, če bi na vrat na nos sledili vsemu, kar nam iz Bruslja naročijo. Ne? In ne nazadnje je ta načrt za okrevanje in odpornost, a ne, sad v bistvu neke bruseljske reakcije na COVID. A ne. V tem smislu imamo Slovenci precej dobre izkušnje tudi že iz ranke države, a ne,
Tako da se mi zdi, da tem nekim navrat na nos vsemu, kar nam Brusel prodaja, tudi ni potrebno sediti za to, ker je potrebno se zavedati pač tistega, kar je tudi Veronika rekla, ne, kaj je pravzaprav, odkot smo, kdo smo, ne, komu pripadamo, ne, pravzaprav. In tu mislim, da je izjemno pomembno, da me glasba lahko tudi eno tako ulogo pri vzbojanju tega nekega občutka pripadnosti. Zborovsko petje je zagotovo ena taka dejavnost, ki to izrazito spodbuja. Mi ga v osnovnih šolah posebej gojimo in bi se mi zdelo blazno slabo, če bi se temu odpovedali. Tako da upam, da sem vsaj delno odgovoril. Hvala. Zdaj, naš naslednji razpravljalec je profesor dr. Matjaž Barbo, ki je predstavnik tretje izmed članic Univerze v Ljubljani, ki so zastopane v današnji razpravi in sicer prihaja z oddelka za muzikologijo na tej, torej na filozofski fakulteti. Zdaj, seveda, muzikologi glasbo poskušamo opazovati nekako v vse njeni celovitosti ali pa z različnih zornih kotov. Zato me, Matjaž, seveda zanima tudi tvoj pogled o tem, kakšna je vloga pouka glasbe v osnovni šoli, gimnaziji. Kaj bi si ti recimo želel, da bi bilo eno splošno znanje enega dijaka potem, ko je končal ali obiskoval pouk glasbe v gimnaziji, ne, in pa mogoče v tem kontekstu, ne, gledanje z različnih zornih kotov, ne, in vsebine tudi tega pouka mi je bila zelo zanimiva misel, ne, ki smo jo tudi slišali prej, ne, se pravi, da so otroci, ki jih v šolah učimo, ne, z določenimi stvarmi že zelo dobro seznanjeni, da v tem kontekstu morda bi jih naj učili kaj drugega in da je namen šole mogoče nekaj drugega. Ja. Zdravljeni, torej hvala za besedo, za povabilo. Tudi jaz moram ponoviti stavek, ki ga je večina izrekla na začetku, namreč, da se strinjam z tistim, kar ste drugi povedali in mislim, da čutim globoko spoštovanje tudi do tega seveda dela, ki ga imajo, ki ga učitelji dejansko, učitelji glasbe v tem kontekstu, v tem trenutku, v tem zgodovinskem času torej upravljajo, kar zanesljivo in enostavno ni lahko. Ne? In zakaj ni lahko? Ne? To se mi zdi, da se moramo vprašati in seveda bom prišel na neko apologijo tistega, kar verjetno vsi pričakujete od mene. Namreč apologijo tega bi treba nekaj vedeti. Se mi zdi, da to je tako kot neka taka, bi se zdel na vides neka taka muzikološka pozicija, ampak ne bi želel, da bi bilo tako. Pred parimi dnevi sem dobil na Facebooku nek posnetek, čisto slučajno, enega slovenskega stand-up komika, ki se je norčeval iz tega, je rekel, naj mi Gregor Kostine, je rekel, prideš, greš domov, si predstavljaj, da greš domov ob 2 zjutraj za ene zabave in na radiju, v avtu šaltaš programe in naletiš na AS. In seveda tam imaš, zraven imel pa klavir celo, ne, pravi, tam imaš najprej pravi od enih koncert Rahmaninov, bolje on nekaj tam zigral, kar ne bi bilo Rahmanino, ampak seveda ni bilo, ampak in seveda povzročil potem salve smeha s tem. In potem imaš še nekega sodobnega slovenskega skladatelja in je potem spet nekaj zigral na klavir in je seveda znova zbudil salve smeha. In to je v bistvu nek tak odgovor na tisto, kar je Matej upozoril. Seveda, strašno pomembno se mi zdi to, da zbudimo radovednost in da jo spodbudimo in da nekako odpremo ušesa mladih za to, da bi poslušali glasbo oziroma da bi se odprli nasploh za kulturo. Ne? Ampak se mi zdi, da seveda danes to ni samo po sebi pomembno. Zato pravim, da je to težek posel danes. Ne? Ni samo po sebi umevno, ampak je zelo zahtevno. Ne to, da odpreš svojo šesa glasbi, sploh ne. Zato, ker praktično vsak od nas ima to izkušnjo, da tudi, ko gledaš okoli sebe, seveda ljudi, praktično vsak posluša takšno drugačno glasbo. Se pravi, vsak je nekako odprt za glasbo, ampak vendarle določena glasba povzroča v ljudeh smeh.
Se pravi, odpor, razumete, to pomeni ne zanimanje, ampak odpor. Se pravi, nimajo pravega odnosa do tega. Zakaj ne? To se mi zdi, da je tisto, kar je pomembno vprašati se. Mojim študentom velikrat zastavim to vprašanje. Seveda, zakaj moramo biti ponosni kot Slovenci, namreč tudi zato, ker imamo torej tukaj eno najstarejših, če ne sploh, najstarejši inštrument na svetu. Ne? Kako vemo, da je ta inštrument zares inštrument? Ne? Zato, ker so van, se pravi, urezane pa nekako udelane neke luknjice, ki jih je naredil človek z nekim racionalnim premislekom. Se pravi, ne s tem, da je pač nek medved zagrizu v kost in potem seveda lahko tudi na to igramo, seveda, na vsako kost lahko igraš, ampak ne, da bi vzadi nek premislek. Premislek o tem, ktere, se pravi, kakšni se odnosi, ki omogočajo določen, se pravi, neko sozvočaj, pa neko zaporedje tonov, ki je blagozvočno. Ni to pravzaprav vse tisto, kar opredeljuje našo glasbo. Tudi, če ne želimo in če nočemo sploh govoriti o, se pravi, o nekem premisleku v glasbi, je praktično ves čas zadej tako drugačen premislek, ki opredeljuje našo glasbo. Če sem prej govoril o študentih, zdaj še en tak poskus, ki ga včasih naredim, je en krasen posnetek je na YouTube Kačinjeve Ave Marija. In sprašujem študente, kaj je tisto, kar vpliva na vašo sodbo? Tam ne se kakšni študenti smejo, zato ker verjetno se to sliša. Kar vpliva na vašo sodbo, bodi si pozitivno ali negativno, ko poslušate to delo. Ne, potem rečem, ja, eni zato, ker je recimo sakralna skladba, v bistvu ni sakralna skladba, ker je samo Ave Maria, to je vse, kar je teksta. Ampak se ljudje niti ne zavedajo tega, da je v bistvu toliko manj teksta. Potem to, da je v bistvu neko staro delo. Ne. Seveda ta historična relacija, ki nas loči od nekega dela, bistveno vpliva na naše zaznavanje dela. Pa če se to zavedamo ali se ne zavedamo, če priznamo to ali ne priznamo, nas to blazno opredeljuje. A ne? Vsakega od poslušalcev, tudi tistega, se pravi, ki se norčeval iz programa Ars. Ne? Razumete? To, ker je to pravzaprav nekaj sodobnega, ker je to pravzaprav nekaj slovenskega, to je racionalni premislek. Razumete? To je pač neko znanje, ki ga imamo. Razumete, kaj hočem reči? In poleg tega seveda rečejo, pa Kačini je velik skladatelj, in potem, ko pa povemo, da to v bistvu ni Kačini, ampak je samo plagijat nekega Rusa, Bavilova, tam je 70 let, seveda se je takoj odnos te glasbe spremeni. Tako kot se spremeni odnos, takoj, ko vidite tamle narisano neko sliko, pa vam potem pove nekdo, joj, to pa sploh ni original, ampak je kopija. Smo enak gledali, ne? Tako, mislim, Mono Lizo lahko gledamo, ne vem, v Louvru ali pa v IKEA, ne? Razumete, pa je bistveni razloček med obema, ne? In se mi zdi tisto, kar je Veronika krasno povedala, moram reči, tisto, kar opredeljuje zares našo kulturo, je to, da je kultura, ne? Se pravi, da ima vse te ogromne elemente, ki opredeljujejo glasbo, da je taka, kakršna je, in da jo razumemo ali pa ne razumemo. Se pravi, tako kot je tisti poslušalci ne razumejo in ki bojo blokirali svojo šesa in ne bojo tega niti želeli poslušati. A ne? To se mi zdi, da je grozljivo, ne? Da je danes grozljivo to, da nismo odprti in da nismo pripravljeni poslušati. In ko govorimo pro dekanja, ki jo sicer zelo spoštujem, ampak seveda, takoj, ko pride na glasbeno področje, smo potem vsi veseli, če reče kaj tazga, da nam ni pa všeč. Ona je rekla en stavek, ki ga seveda vsak politik izgovori takoj, ko je povabljen, da bo povedal nekaj lepega o glasbi. Reče glasba v univerzalni jezik. Ne? In to se tako lepo sliši, ne? Kaj ti to je že rekel Mozart velikemu Haydnu, ki je rekel, šel v London, je rekel, sej, vaš jezik, pa vendar le cel svet razume. Ampak ni tako. Ne? Vsi vemo, da ti tako. Se pravi, ne samo, da jaz, ne moram pošteno povedati, ne razumem zares prave kitajske glasbe, pa ne razumem zares prave glasbe, ki jih
domorodcev. Na Arsu je matale Tomaž Krasne oddaje o ljudski glasbi udaljeni glasbe sveta. Ja, svetov, ki so zame odkriti, ampak moram reči, da seveda moramo imeti pretek, ki tega ne razumem. In moramo reči celo tisto, kar je najbolj tragično, da znotraj iste naše kulture, ki jo živimo tukaj le zdaj, ne razumemo drug drugega. Ogromno se pravi mladih, ki ne razumejo določenega jezika, glasbenega jezika, visoke kulture. In niso odprti toliko, da bi želeli to poslušati. To se mi zdi žalostno. Ne? In se bojim, da ne bomo prišli dlje, če ne bomo posredovali tudi te lepote. Ne? Če sem prej govoril o sliki, pa ko smo že omenjali, Marko je omenil gimnazijskega učitelja, jaz sem imel enega krasnega profesora na gimnaziji za likovno umetnost, ki je govoril nam, prej sem rekel, Mona Lisa, pa nisem hotel tega povedati, zdaj mi je še prišlo na misel. Je rekel, a veste, jaz sem ves čas, pa je bil profesor likovne umetnosti, je rekel, jaz sem gledal na to sliko kot eno banalno, pogrošno reč, ki se seveda prodaja povsod in pred katero vsi padajo dol. Prav, ampak meni se je zdela nekaj kičast, nekaj nevrednega. Prav, dokler nisem začel zares premišljati o tem, kaj vse vsebuje ta slika. Potem nam je on to pravo in smo bili mi vsi paf in potekrat naprej seveda tudi jaz gledam na to isto sliko povsem drugače. In po moje, ne, če smem, ne, vsak od učiteljev, ne, ima to izkušnjo, da ko nekaj poveš, se odpre ušesa in začne drugače poslušati. In se mi zdi to, Bog ne daj, da bi se odrekal temu, da nekaj poveš. Ne. Ne, da bi glasbo zreducira zgolj na to, da je samo zvenenje, ker ni. Nikoli ni samo zvenenje, ne. Nikoli ni. Ne, ni ne. Kaj ti drugače še en tak veliki muzikolog, daleko se enkrat krasno rekel, se mi zdi, da je to tudi pomembno. Prav glasbo učinkuje na vsakega poslušalca, to lahko vsi rečemo. Kot sem prej rekel, vsak lahko posluša in vsi tudi poslušajo. Ampak, ne boste verjeli, pogosto, se pravi, za večjo banalizacijo dosečemo večji učinek. To je govoril v tistem kontekstu, zakaj je v antiki tako močno glasba učinkovala na poslušalce. In ko sem se spraševal potem 16. pa 17. stoletju, kako bi to obudil, ne, ta učinek, je rekel, z večjo banalizacijo, ne. In lahko danes tudi rečemo, ne, greste na tekmo, nogometno tekmo, tam bo skandiranje, dor ne skače ni Slovenc, in ta glasba, če tako rečemo, bo zanesljivo zelo močno vplivala na vse, ki bojo tam vpili skakali. A je tako, ne? Se pravi, to tudi ni mera, razumete. Medtem ko smo vsi lahko fascinirani, po moje, na tem, kaj se nam velika umetnost da, ampak jaz se bojim tega, da če se bomo odpovedali temu premisleku o naši kulturi in če se pravi nasprot tej zahodni kulturi in če bomo na drugi strani se odrekli temu, da po glasbi moramo vendarle tudi govorimo, ne, da potem bo vedno bolj bledela vsa ta lepota, ki je bila ustvarjena v preteklih stoletjih. Hvala. Zdaj, ob koncu teh naših uvodnih pogledov povabim besedi še izredno profesorico dr. Branko Rotar-Pance z Akademije za glasbo, ki jo prav namenoma vabim besedi kot zadnjo, pa seveda nikakor ne, zato ker bi mislil, da je najmanj pomembno, ampak ravno obratno, ker sem prepričan, da nam bodo, da nam bo to, kar bo nam povedala, ostalo mogoče najbolj všeč, ne, in bo mogoče to potem ena taka dobra podlaga za nadaljno razpravo. In tudi zato, ker Branka Rotar-Pance kot specialna didaktičarka prihaja z oddelka za glasbeno pedagogiko, ne, seveda, ki je gotovo tisti, ki je v preteklosti izobrazil največ učiteljev glasbe, ki seveda potem najbolj odločujoče nekako sooblikujejo končno podobo, ne, glasbenega pouka v slovenskih šolah. Zato, Branko, prosim še za tvoj pogled in na nek način zaključni odziv na to uvodno razpravo. Kakšen bi po tvojem mnenju moral biti koncept pouka glasbe v osnovni šoli in gimnaziji? Kaj naj bi se pravi en kritičen mladi intelektualec, ki naj bi ga oblikovala gimnazija, ne, se pravi po koncu svojega
splošnega glasbenega izobraževanja poznal, vedel, s kakšnimi vsebinami naj bi se srečeval. Hvala lepa za besedo. Lepo pozdravljeni. Želim začeti s Prešernom, ker smo se zato tukaj zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dobro v srcu mislimo o glasbi v našem slovenskem okolju, o DNK-ju, ki ga imamo skozi glasbo ukodiranega v vsakega tukaj živečega in govorečega. Pričemer tukaj mislim tudi na DNK evropske kulture in odprtosti za danes moderno besedo planetarno kulturo. To danes še nismo slišali. Taki dogodki, kot so kurikularna prenova, vedno vzbujajo veliko strahov. Tudi ne glede na to, kako je kdo posameznik, kot posameznik opet svojo odgovornostjo, svojimi kompetencami, svojim služenjem v neki sredini, vedno ima strahove. In jaz sem enega od svojih strahov izpostavila na državnem posvetu, v državnem svetu 3. aprila lanskega leta, ko se je ta proces prenove začel na nacionalni ravni. In uvodna misel moja je bila, da kurikularna prenova, ena stvar, in priprava nacionalnega programa vzgoje in izobraževanje, to je druga stvar, za prihodnje desetletje potekata sočasno z veliko intenzivnostjo in zahtevno časovnico. Se pravi, tukaj v teh dveh dokumentih srečamo dva glavna igralca. Eno je Ministrstvo za vzgoje in izobraževanje, ki je zadolženo za pripravo nacionalnega programa vzgoje in izobraževanja za prihodnje desetletje, in drugo je Zavod Republike Slovenije za šolstvo, ki izvaja projekt kurikularne prenove v celotni vertikali splošnega izobraževanja. Moj prvi strah, ki je bil takrat javno izpostavljen v zelo omejenem času za govor, je bil, da je pač to tako kot neka gibanica, kjer plasti tečejo, ker se nalagajo sporedno in ena plast za drugo ne ve, kaj se dogaja, in ko bo nekdo nekaj naredil, bo ta druga skupina povedala kot svoj rezultat pa nekaj drugega in potem tisto, kar bo prva skupina naredila, sploh ne bo v redu. A ne? In bo treba vse narediti na novo. Skratka, in če ne smeš govoriti vedno samo o strahovih, a ne? Ampak moraš biti predvsem samozavesten, pogumen, tudi lahko temu rečem, sem takoj povedala, kaj mi je pa volajšanje pred enim letom. Ne? Volajšanje mi je bilo pa to, da se krovni filozofija in doktrina vzgoje in izobraževanja ne boste revolucionarno spremenili in da bo posodobljeno in nadgrajeno ciljno in procesno razvojno načrtovanje. Se pravi, jaz sam s tema dvema mislima povem to, da mi samo nadaljujemo izhajajoči z dediščine, ki je kolegica Barbara rekla, da je bila zelo vizionarsko zastavljena že skoraj pred desetletji in da je potem dobila samo v terminologiji pravo poimenovanje. In da kaj pa je ostalo v naših glavah? V naših glavah so pa samo vsebine. In zdaj imamo pa enorm porast informacij, se pravi vsebin. Naj bodo besedne, v pojmovne mreže postavljene, ali pa zvočne informacije, ker živimo v zvočno prenasičenem svetu. A ne? In da imamo danes veliko večji izziv, ki pa mene potem v druge Prešernove verze usmerja, ko pravi, da vse, kar srce si dobrega obeta, se v strup preobrača. Zdaj le nisem lepo povedala verzo na pamet, pa znam, vrbo. Naučila sem se v 4. razredu osnovne šole za neko tekmovanje o Prešernu. Sploh nisem vedela, kaj pomeni ta vrba. Danes, vsak dan, bolj se zavedam, kaj pomeni vrba. Ker vrba zame ni simbol Prešernove rojstne hiše, svetega Marka kot nekega, bom rekla, tudi intelektualnega zatočišča, ne, ker v šoli ne govori not, kako je bilo, ampak se pravi neko varstvo, neko zavetje v skupnosti. Ne. Zame je sveti Marka skupnost. Ne. In nenadoma, kaj imamo, kar se pa zdaj čez desetletja lahko začne spreobračati v strup.
ciljno procesno načrtovanje, odličen učni načrt. Mi potrebujemo samo tisto, da se udejanja v praksi. Mi potrebujemo nadgradno medpredmetnega povezovanja, horizontalnega in vertikalnega, kar je že lahko zastavljeno. Mi potrebujemo učitelja, ker sem zelo lepe besede slišala, ki bo z manj je več spodbujal iskre radovednosti, vzbujal zanimanje ali pa osnovno toleranco, da se ne bodo smejali kukaj eno standard komiku, ne? Ker vemo čisti iz pač teh znanstvenih taksonomskih ravni, da prva stvar na čustveno doživljajskem svetu je tisto vzbujanje nekega osnovne bontonskega sprejemanja. Ne? Ker pol, če bom jaz bontonsko malce hecen izražen, ne? Nekaj pripravljen za res poslušati, potem bom šele začel o tem razmišljati, kako name deluje, kako deluje v moji skupnosti, kako deluje v neki večji sredini. No, skratka, jaz zdaj res ne mislim dolgo razpredati, ogromno misli sem si napisala, ampak morda samo v tem, da česa me je danes strah, da iz tedna v teden, ko se srečujemo na predmetni skupini ali za prenovo v osnovni šoli, v glasbeni šoli, nenadoma tako podtalno podzavest prihaja. Sej ljudje ne živijo aktualnega kurikuluma, sej živijo nek skriti kurikulum in zdaj, ko nenadoma dobimo v nekem dokumentu, ki je bil metodološko zares zelo čudno narejen, nek zaključek, ki ga stalno zdaj poslušam v zadnjem mesecu in pol, kako je treba korenito nekaj spremeniti, kar sploh ne drži. Ampak da nenadoma s tem postaja skriti kurikulum norma, tako kot v naši družbi. Nenadoma imamo zunanja pravila, ki naj bi veljala, in hkrati imamo paralelen svet, ki teče mirno. Vse je v redu, noben ne skoči za nič. In mogoče bom Gregorju Pompetu odgovorila, ne? Če bi posodobili že pred leti, tri izbirne predmete na gimnazijski ravni, ki imajo danes še vedno čist dostopno vsebino, nastali so pa leta 1999, gre za glasbeni jezik v obsegu 70 ur, svetovna glasbena kultura v obsegu 70 ur, slovenska glasbena kultura 70 ur za četrti letnik gimnazije. To je bilo zastavljeno takrat, da bo pripeljal dijaka do mature. Potem pa bodimo odkriti glasbeni, ki smo si avto gol zabili, ker se nam je zdelo, da je lahko glasba na maturi samo ena. In to je tista, ki je na umetniških programih glasbene smeri. In nismo bili pripravljeni, mislim, jaz govorim množimi, ker se identificiram z vsemi glasbeniki, in pravim, nismo si zabili avto gol, ker na začetku so izvajali ta izbirni predmet v gimnazijah, ko so se spet prvič uvedli te programe. Potem pa, kaj so ugotovili, da ne bo mature, kljub zunanjemu pogoju, kljub zanimanju, je pa to zamrlo. In danes na nobeni seji, na nobenem organu, ne slišim, da bi to zelo problematiziral. Zdaj je pa ključnega pomena, ker potem bi en maturant lahko se z dvema slovenskima skladateljema ukvarjal za maturo. In mi bi imeli lahko dobrega maturanta, ki bi šel potem naštudirati razredni pouk, dobrega maturanta, ki bi šel študirati mogoče na predšolsko vzgojo in bi skozi dejavnost izgrajeval pojmovne mreže, širil svoje znanja in imel kontinuiran stik s glasbo. In če mi danes potem kakšen od kolegov reče, osnovni šoli ga pa niso nič naučili. Pa toliko je bilo ur. Moj jaz rečem, oprosti, izgubo je kontinuiteto, ker tisto, kar ti ne uporabljaš, s čimer se ne srečuješ vsak dan, ti izgubljaš znanja in vedenja. In če se bo tam v osnovni šoli srečal z bakom, ne vem, koliko urah lahko, ker ga bo učitelj izbral, a ne, kako ne on, ki ne hodi v glasbeno šolo, ne te obdrži z tega področja, če ne živi v nekem takem agilnem, kulturnem in umetniškem okolju? Skratka, jaz mislim, da moramo si dati kar pogum na takem srečanju in si reči, dajmo jeti v bitko za te izbirne predmete, da bomo tele naše intelektualce bodoče pripravili, da bodo res kot odrasli znali cent glasbeno umetnost.
In žal danes o glasbeni kulturi lahko razmišljamo drugače, ne kot o zahodni kulturi. Ampak danes tudi, če terminološko gledate, to je kultura preživljanja prostega časa, ki pa je lahko tudi samo hedonističen, kot je krasni novi svet, daš si užino ali pa na slušalke ti zdup, dup, dup, ali pa kar ti je všeč v kakšnikoli metriki, v kakšnikoli strukturi, nočem nič pocenjevati, ampak se pravi, instant glasbeno hrano bo vsak rajši užival, ker se bo ne bo treba poglabljati in če ti ne rabaš mislečih ljudi, potem gre svet tako naprej, da je skriti kurikulum vedno sprejet kot nekaj normalnega, uradni papirji so pa nekaj drugega. Ja, veliko sem si tukaj napisala, no, ampak ne bom nadaljevala. Skratka, jaz mislim, da smo tukaj dobro misleči, da se štejo med bolj informirane. Se pravi, če koga detajli tudi zanimajo, z veseljem odgovarjam, ker sem teh različnih organih, ker je pa mene zanč najbolj spet neprijetno presenetel krup, samo zavesti, koliko sem informirana, ne, je pa to, da živimo misleči tukaj le v teh kurikularnih komisijah, da smo dosegli poenotenje poimenovanja predmeta, da bo glasba od prvega razreda osnovne šole pa do prvega ključno letnika gimnazije ali kakorkoli si bo šola odločila to izpeljevati, na kar smo bili zadnjič s hladnim dušem politi, ko je prišel v obravnavo kot predmetnik in pač, ko so že v aplikacijo bile vnešene neke prve projekcije tega učnega načrta. Ne? In je bilo spet glasbena umetnost za osnovno šolo. In potem je sečel, jaz, ki prihajam z umetniške ustanove, jaz se borim proti imenu glasbena umetnost. Res je hecno to. Ampak, veste, jaz mislim, da mora biti glasba v osnovni šoli, v vsej njeni pojavnosti, v vseh njenih oblikah in predvsem v zaveščanju mladih ljudi, ker ko bo zmanjkalo elektrike, ko ne bo več s čem zapolniti baterije, bo samo tisto ostalo, kar bo v spominu kot glasba, zvočni spomin in kot beseda o glasbi. Kaj to nam pomeni? Ne? No, in zdaj sem zvedla, da je to treba v zakonu o osnovni šoli, ki je zdaj v parlament prišel, pa še ni bil obravnavan, spremeniti. Prej smo skozi mislili, da je to stvar Zavoda za šolstvo, a ne, in zdaj smo na točki, kjer pač zgleda že vse zamujeno, samo se ne bomo dali. Na točki, kjer bomo probali na zakonodajalca vplivati, da naj preimenuje predmet v svojem predlogu zakona o osnovni šoli, zato da bomo mi lahko spremenili pol tudi naše poimenovanje v učnem načrtu. Ali. Zelo cenim delo vseh sodelujočih. Vi ne veste, koliko mi razpravljamo za vsako besedo, ki se zdaj ne piše še v aplikacijo. In moj zadnji strah je, ko bomo videli aplikacijo, bo nekaj čisto drugega spet. Torej, strah in pogum. Jaz pravim samo pogumno naprej, pa z druženimi močmi, ker smo se tukaj zbratili, ker dobro v srcu mislimo. Hvala, Branka, hvala vsem razpravljalcem. Zdaj pa, tako kot je bilo rečeno na začetku, vabim tudi vse ostale k razpravi, če ima kdo kakšno misel, idejo, komentar, vprašanje za Branko, ki se je lepo ponudila, ali pa za kogarkoli. Ja, jaz, če lahko tako, zase. Če uporabite lahko mikrofone, ki jih imate pred, pri sebi, tako da se bomo slišali. Glede na to, da smo zelo nepoučeni in neseznanjeni s tem, kaj se že vse dogajalo na tem področju, te prenove učnih načrtov, kurikulumov in tako naprej, imam občutek, da kdo manjka na teh naših pogovorih. No, to pa me zanima, kdo so tisti, ki manjkajo, pa seveda, kje jih najdemo. Ja, nažalost je zbolela kolegica, ki bi najbrž tudi povedala svoje videnje, ker je le odgovorna kot službenka Zavoda za šolstvo in svetovalka, ne za vodenje vseh teh procesov. Tukaj je gotovo
manjkajo predstavniki ministrstva, vendar je zelo zanimivo, veste, kako si radi vsi roke umivajo. Ne? Enkrat je ena ustanova zadolžena, potem je druga ustanova zadolžena. Zelo je zanimivo tudi, kako je organizirano, tako so take točke posvetov na sam en detalj. In takrat največkrat nec poskrbi čez filozofsko fakulteto, da smo mi obveščeni, da je, ne vem, na pedagoški fakulteti en posvet o kurikularni prenovi, kjer so akteri iz ministrstva, Zavoda za šolstvo, malo mogoče tudi NVO-ji, NVO-ji so vedno vabljeni, a ne? In potem nas takoj omejijo, rečejo, razpravljamo samo o tem. In potem smo mi nehali hoditi na te posvete, ker itak nismo smeli nič drugega reči, kot samo, aha, to ste vi naredili. In dejansko tisto ni imel neposrednega vpliva mogoče na naše delo. A ne? Tako da, ja... Mogoče ni NVO, mogoče tudi da, ker mi smo tudi nevladna organizacija, ko nismo nikoli vabili. Poglej, najbrž je 8. marec prej, kakor, ali pa inicijative, take in drugačne. Pač, veste po budžetih, kdo je najbolj vabljen. Koliko budžeta dobite kot NVO? Se pravi, najbrž so najbolj vabljeni tisti, ki imajo večje budžete. No, mečkam tako, ni to res za snemanje, kar Ja, še kako mnenje? Da. Jaz sem odblizu spremljal, ko je kolega Florijanske temne sedi, sodeloval pri sprejemanju minimalnih standardov za učne načrte v glasbenih šolah. A ne? In tisto, kar sem ugotovil ob tem spremljanju, je predvsem to, kako ustrajno in kako zvito uradniki na Zavodu za šolstvo in na Ministrstvu za šolstvo uveljavljajo temu, čemu je Branka rekla, neke usporedne kurikulume, ki kdo ve, kje zrastejo, kdo jih zagovarja, odkot so. In zato se mi zdi ključnega pomena, da smo mi kot strokovna javnost na to pozorni in da se aktivno odzivamo na vse, kar se dogaja. Čeprav na koncu izpade, da je pravzaprav zelo pomembno tudi, kdo je predsednik določene komisije, ker če on ni za dosti ustrajen in borben, se lahko marsikaj neprijetnega zgodi. Ja, še kakšno mnenje? Ja, malo bi imali. Ne diši prav po demokraciji vse skupaj to. Ja, še dolgo ne. Ja, tukaj so res zelo usporedni svetovi. S čimer se bi zdaj bi rekla, kar zelo tekoče zaznavamo in mogoče bi zdaj bil ne nazadnje tudi čas, da mi kakšne, verjetno boš to še izpeljal v nadaljevanju, a ne, sugestije in izzive za naše nadaljne ravnanje, a ne, sprejmemo ali pa saj prediskutiramo. Tukaj bi se kar navezala na ta posvet, ki je bil že večkrat omenjen tudi pri nas, a ne na fakulteti. Torej, vsi specialni didaktiki praktično vseh predmetnih področij, a ne, ki so vključena v to prenovo, smo se sestali in smo napisali tudi zapisnik, ki je bil poslan na vodstvo prenove, na direktorju Zavoda za šolstvo, skratka, je bil poslan in upam, da vsaj prebran, a ne, in morda tudi kaj prediskutiran, kakšnih posebnih odzivov ni bilo. In seveda pri teh odzivih se tudi nikoli ne ve, ker se zarečenega kruha tudi velikrat poje, a ne, in to smo tudi mi seznanjeni, da enkrat velja en argument, ki je drugič obrnen na glavo, tako da se težko tukaj orientirati. Da skrajšam, če boste vi ali če bo tukaj nastal zdaj kakšen zapis tega našega razgovora, kakšna inicijativa pisna, ne, bi zelo predlagala, da se naše ustanove povežeta, a ne, in mi nekako lahko skupaj združimo te razne zapisnike, ker pri nas je bila tudi ideja, da če se zgodba ne bo kaj precej izboljšala, bomo šli tudi v javnost. A ne? Tako da ja, jaz mislim, v slogi je močne, vidimo že danes tu in če to še razširimo, toliko bolje. Ne?
Tako da, ja, tukaj bi jaz apelirala, da pač imamo naprej to sodelovanje in da skušamo zadeve povezati in bomo glasnejši. Zdaj, pri tem, ko je pa treba precej glasen, ne, bi pa jaz izpostavila še, bi rekla, določene nevralgične točke. Ne. Med njimi se bodo kolegice tudi verjetno pridružile, je odsotnost vstopnih pogojev z področja glasbe na kadrovske šole. Tukaj mislim recimo srednjo vzgojiteljsko šolo, ki je imela vrsto let preizkuse glasbenih sposobnosti. Na našem oddelku za razredni pouk pedagoške fakultete je to nekaj let žal premalo potekalo, zelo uspešno, bodoči kandidati so nam bili zelo hvaležni, če smo jih pravočasno, ne vem, preusmerili glede na njihovo razvitost. Skratka, vstopne pogoje za kadrovske šole, ker veliko slabih, bi rekla, odzivov in praks je tudi posledica neustreznih vstopnih pogojev. In seveda v Sloveniji, če pogledamo raziskave Juridisa, ne, nismo edini, ki ugotavljamo, da zlasti učiteljev, ki poučujejo v zgodnejšem obdobju, primanjkuje samozavesti, da imajo veliko krat težave in tukaj nismo unikum, to je mednarodni problem. Ne. Tako da ja, vstopni pogoj je nekaj, kar bi prav tako svetovala druga, mislim, predlagala druga zadeva, pa so partnerstva, položaj in sodelovanje vzgojno-izobraževalnih ustanov z kulturnimi ustanovami je doživel že zelo veliko dobrih praks v izpeljanih projektih. Ne. Ali so bili to manjši pilotski projekti, ki so tudi v okviru študijskih programov potekali na ustanovah, tudi pri nas na pedagoški fakulteti, a ne, smo sodelovali in z Rojkom in z Lariso Vrhunce in tako naprej in smo imeli in sodobno glasbo, ki je navduševala vse sodelujoče. Zadnji tak projekt odmeven pa je bil projekt SKUM, a ne, ki je seveda vključil ogromno število umetnikov z različnih umetnostnih področij, ne samo glasbe, seveda kulturnih ustanov, a ne, tudi glasbena mladina in filharmonija in tako naprej ste bili tukaj vključeni in seveda vzgojno-izobraževalnih ustanov, čez celotno vertikalo. In tukaj je šlo ravno zato, da so pač umetniško delovanje združili vsi ti akteri in seveda izjemni učinki na ravni, bi rekla, ne samo glasbenega, ampak tudi splošnega razvoja vseh udeležencev so bili zapaženi. Se pravi, partnerstva, ki so bila takrat tudi nekako zasnovala v tem smislu, da se bodo pozitivni učinki prenesli v bodočo prenovo. Skratka, pričakovali bi, da bi imeli zdaj možnost, pa žal smo slišali, da tega ne bo možno, a ne, vključiti v okviru glasbenega pouka v splošnih šolah sodelovanje, bolj sistematično in kontinuirano sodelovanje s kulturnimi ustanovami in umetniki. Tukaj potrebujemo zdaj sistemske rešitve. Pa sem zelo skeptična, da nam bo v okviru prenove to možno. Mislim, da rejeno v PKK-ju smo to tudi že izpostavili, smo bili odgovor, da predmetnik se pa ne bo spreminjal in da to ni možno, skratka, da nič rekla kakovostnega in nadgradne v tem smislu ne bo možno. Tako da ja, ta partnerstva v sodelovanju kulturnega ministrstva in ministra za šolstvo je včasih to lepo teklo. Kako bi se zdaj to sistemsko dalo vključiti. No, druga zadeva, za kar seveda tukaj zdaj ne bo časa, bi pa seveda bilo opozorilo na to, da tisto, kar praktiki večkrat namesto učnega načrta vzamejo v roke, ko poučujejo, so učbeniki, a ne? In tukaj pa seveda žal ugotavljamo tudi vedno slabše stanje v smislu kakovosti. A ne? Torej, če govorimo o glasbeni literaturi in teh vsebinah, če si prelistate učbenike,
jaz mislim, da bi bili vsi zelo slabe volje danes tukaj, ne? Pa zato raj to pustimo. Skratka, problematika učbenikov tudi zelo, in če ugotavljamo, da večkrat učitelji učijo po učbenikih, bi bilo še kako potrebno, da bi v učnemu načrtu imeli nek kanon umetniških vsebin, ki bi bil predlagan, da lahko učitelji avtonomno izbirajo, vendar bi bil dan, da ne bodo da ne bomo zgubili ne samo slovenskih, ampak še drugih velikanov glasbene umetnosti. Jaz se izvirjeno prevečujem naslednja obveznost priče, ampak tako bom rekel, računajte na Ars, da bo prosim, ker ta naš boj je skupaj, mislim, da je lahko zlahka najde skupni imenovalec pri vsem, kar je bilo danes izrečeno. Hvala lepa, lepo se imejte. Hvala lepa. Jaz sem, hvala Barbara, samo to dodam, da ta zapisnik, ta pobudo smo obravnavali tudi na naših, se pravi PKK-jih, ne? Pa, kako si že rekla, da te citiram, ni bilo pravega odziva, ali tako že. Mislim, odziv je bil kar oštar na začetku. ja, na začetku, ampak mislim, ni pomembno, čim kult pravega učinka. Ja, naprej. Jaz sem samo mikrofon odprete, tako da bomo... Jaz sem sam pa vprašal, kako ne bi potekala to vplivanje na odločevalce? Kako? A to že poteka ali ne bi še bilo sem pravzal? Kakšno preklanjalo? Torej, to je vprašanje, ki se nanaša na poimenovanje predmeta. Ja, zakon je bil, je poslan v parlament, ali je bil še deležen prve obravnave v noben, se pravi niti v tistem odboru, ki je za izobraževanje niti naprej. Ne. Skratka, imamo upanje, da pač zelo spet argumentiramo, zaprosimo, da to vključijo v razpravo in v, kot neka manjba ali pač ne vem, kako se to predlaga, ampak zdaj vemo, hvala Bogu, še pred prvo obravnavo, kje je zanka, zato da mi ne moramo biti glasba skozi 10 let. Rebar, ti smo še... Jaz sem zdaj potem svetu priznal načne zmedel, ker pisto, da se do zdaj tukaj 15 predstavnikov različnih institucij, različnih zobranj, ko smo govorili so razmerno zelo podobne stvari, mi zdaj, da bi najdeti nek skupno imenovalec, da je bilo težko. Zdaj tudi, seveda, jaz vseh dokumentov nisem bral, mogoče je to napaka, ampak tisto, kar kolovarjo, ko govorijo, vendar le govorijo o, po mojem, večjih premikih. Ne znam tega uskladiti. Prav na eni strani se mi tukaj večamo, se strinjamo, govorimo o podobne stvari, na drugi strani se vidite premiki, tega ne razumem, to se pravi, to počnejo nekateri, ta ti 16, ki ga nismo povabili. Ali nas da to kdo razložiti, ali kje se jaz nekaj z njim motam, ne razumem. Najprej je to vprašanje vezano na gimnazijo pa glasbe sveta. A je to tisto, kar boli in ni bilo odgovorjeno? Recimo, da je to ena izmed stvari. Mislim, ja. Da je to vendarle večja sprememba še nešata. Ja. Ne, v bistvu je to, da so se te predlagane vsebine samo nanizale v enem stolpcu. Lahko povem tudi izvor iz KEJ, iz mednarodne mature, iz druge gimnazije Maribor, kjer kolega z zelo lepimi uspehi, Viljem Babič, dela, a ne? In je on takrat nam predstavil na enem ali dveh srečanjih, a ne, da koliko dijake zanima to in da oni ne želijo v prvem letniku gimnaziju imeti občutek, da nekaj ponavljajo iz osnovne šole za nazaj, ampak da želijo nekaj novega raziskovati in tega, kar ne delajo v osnovni šoli, so dejansko glasbe sveta. Mladi ljudje vedno bolj potujejo, izmenjave so in tako naprej. In tako se je nanizal en stolpec naslovov, ki pa sploh ni še obvezujoč, da bi jaz rekla, zato ne delim tega mogoče čist enakega strahu ali pa mnenja, da gre za veliko reformo, ker reforma je zame tist, če ne bo več ciljno procesnega načrtovanja. Vsebine so vedno predlagane in tukaj Barbara predlaga kanon.
del iz zahodne glasbene umetnosti. Mene ne moti, če je zraven ponujeno tudi še kaj iz drugih kultur, ampak seveda mora biti potem usposobljen učitelj, to pa je bil predlagatelj zelo, bom rekla, izobraževan. Ne? Z vsem spoštovanjem, ker dela na mednarodni šoli, z mednarodno maturo, se pravi, da je mogel tudi sam čez velika izobraževanja in je mogoče tukaj potem nam on poenostavljeno predstavo, samo mi smo se z njim srečevali tudi na Akademiji za glasbo in jaz to ne čutim, da mi zdaj izrinjamo slovensko ven. Niti podrazno, ne čutim. Tudi ni nikjer tako formulirano, če bi vam prebrala skupen namen predmeta, ima na koncu zelo jasno povezano, to se pravi za osnovno šolo in za gimnazijo, to ni reforma, to je samo podčrtovanje tega iz dediščine naprej, ohranjanje in spoznavanje slovenske glasbene umetnosti in kulture je pomemben gradnik predmeta in uresničuje skupni vzgojno izobraževalni cilj jezik, državljanstvo, kultura in umetnost. To, kar je zdaj prišlo na posredovanje noter in temeljna vodila predmeta glasbeni pouk vzgaja bodoče poslušalce, izvajalce in ljubitelje glasbe. Skrbi za ohranjanje slovenske glasbene umetnosti in kulture ter njeno vpetost v mednarodno okolje. Da vam povem obseg, 1000 znakov smo lahko imeli s presledki. To je na koncu bilo zelo poudarjeno izbrano. Ne? Seveda je Nejc, ga moram zelo pohvaliti, ne? Postavljal vprašanja, kako naj to izpilimo, izbrusimo, ne? Ampak če pogledamo v teh 1000 znakih, ki so nam jih dali za to čudovito aplikacijo, ki se nam približuje, ne? Mislim, da bolj jasno tega ne moramo napisati, kot je v teh besedah. Ne? Vse prej je pa avtentični, pač izkustveni pouk, ki pa je izhajajoč iz naše dediščine in iz njega izvirajoča se spoznanja v skladu z razvojnimi glasbenimi značilnostmi otroka. Od prvega vzgojno-izobraževalnega obdobja, se pravi od 6-letnika pa do 15-letnika v gimnaziji oziroma morda 16-letnika. Ja, mogoče Suzana, nekaj? Jaz sem sam želela pač to, kar je Barbara izpostavila, ne, za kakor sprejemni izpit. Recimo jaz vidim, ko pridejo k meni iz pedagoške fakultete, ker pridejo opravljati učne nastope in res nimajo nekateri občutka za ritem, pa tudi nimajo razvitega posluha, bomo rekli. Ne. Ampak jaz vidim v osnovni šoli, ko delam in kot učenci, da res delam na tem področju, da izvajajo in ustvarjajo, da se to res razvija neverjetno hitro. Recimo, ko pridejo k meni, pa samo brundajo, ne? Ja, ampak če jih znaš potem skozi leta pravilno voditi in na pravi način jih, tako bi rekla, razvijati, na koncu vsi znajo priti do ene take določene mere, da bi tudi, recimo, ne bi bilo problem, če bi učili na pedagoški fakulteti oziroma da bi hodili na pedagoško fakulteto in da bi to, no, jaz vidim, recimo iz prakse, jaz sem imela v prvem razredu, na primer, eno punčko, ko mi je samo brundala in je hodila v pevski zbor. Jaz tudi delam dosti pri pouku, ker ni to samo pomembno, da so samo izbranci pri pevskem zboru, ampak da so vključeni popolnoma vsi učenci, zato to izpostavljam in dosti delam tega tudi pri pouku. In je prišla na revijo pevskih zborov in je ni bilo. Jaz sem zelo rekla, o, super, zdaj ne bo brundala, ne? Pol pa hitro preleti z mamo, joj, se upravičujemo, zamujamo, ne? Sem rekla, dobro, v redu, ker pač jaz vzamem vse otroke, jih ne selekcioniram. Ampak ona v 9. razredu je pela solo na tem valeti. Ne? Se pravi, da se je toliko razvil posluh in je toliko bila sposobna, da je lahko to potem sama odpela. In tudi, kar se tiče poslušalcev, mi moramo dati učencem, jih moramo naučiti, kako se posluša. Mi jih moramo naučiti, kako se kulturno posluša. Recimo, jaz dosti kratko pridemo na te predstave, ne, v Cankarjev dom,
jaz moram pohvaliti moje učence. Oni vedno krasno, pa tudi jim povem, da je treba vsako stvar z odprtimi ušesi sprejemati in da imamo odprt um, zato ker jaz jim rečem, če ti že takoj rečeš, aha, nah, to je pa brez veze, potem zapreš svoje možgane in ne priteka več nič v njih in tudi oni to dojemajo, ne morejo potem razmišljati oziroma pač analizirati, zato ker so si enostavno zaprli to možnost. In recimo pridemo na te predstave, pa se, jaz jim tudi povem mojim učencem, glejte, vi greste z mano, jaz zahtevam to pa to, ker včasih rečejo, ja, oni so se pa tako obnašali, sem rekla, me ne zanima. In jih moti, jaz vidim, da jih moti, ko se za njimi ne obnašajo pravilno, oziroma da klepetajo, jih moti in se obračajo in jih smirijo sami oni, ker tako da to jim moramo mi privzgojiti in to jih moramo mi naučiti. Torej, da izostrimo enega dobrega poslušalca, ki bo imel željo poslušati. Ja, hvala. Sam to sem hotel dati Branko k temu, kar ste rekel, da jaz v bistvu se strinjam s tem stvarem razmišljam. Nisem to dobil občutka, da se pravi tisti, ki vodijo to prenovo, da to razumejo in vidijo na enak način kot ti. No, sam tako bom rekel v teh skupinah. Ja. Nekaj zelo kratko pa. Devil za rekord. Rekli ste, glasbe sveta, ne, so sam en del. To ne bi učitelj predajal, a ne? Ali kdo? V bistvu gre za aktivno raziskovanje dijaka, se pravi, mi ne želimo imeti stare doktrine, da učitelj vliva znanje v glavo, ampak učitelj usmerja k relevantnim virom, podpre dijaka v njegovem interesu, preveri vire, ali jih je v redu naredil in spodbudi dijaka, da sam naredi nekaj. Ne? Se pravi, ne da učitelj predava stvari, ki jih sam ne zna. Vse smo lepo slišali, jaz tudi ne vem o pop kulturi. Ampak že zdaj prakticirajo učitelji v osnovni šoli, da otroci, devetošolci pripravljajo različne prispevke in so oni, kot bom rekla, eksperti lahko sprejeti v svojem obsegu. A ne? Se pravi, gre za dejavnostno voden, samostojen pouk v tem segmentu. Ampak to nam pomeni, jaz ne razumem tega kot 45 minut. A ne? Se pravi, jaz mogoče iz teh razprav, iz teh strahov, a ne? Vidim, koliko rabimo mi pogovorov tudi potem pred implementacijo z učitelji, ob implementaciji, kaj to pomeni, če je neka vsebina predlagana. In če želimo danes sploh aktivirati mlade ljudi, jaz vidim velik licaj, kako zbuditi sploh zanimanje za kaj v zahodni družbi, ki je vsega presita, ali pa ki ima vse na dosegu, ali pa ki rečemo. To je čist znanstveno dokazan, da tam, kjer so večji primanjkljaji, tam je želja po izobraževanju veliko večja. Tam, kjer dobiš pa ti vse zelo na dosegu, se pa dostkrat zgodi, ja, kaj slišimo septembra? Ja, bogi otroci in mladi, spet se bo šola začela, spet bojo trpeli. Kaj nam danes šola pomeni? Kaj nam pomeni izobraževanje? To so zame tudi zelo bistvena vprašanja, ne samo glasba. V 21. stoletju, v stoletju, kjer že živimo 20 leti z umetno inteligenco, pa šele zdaj to poimenujemo, kaj še bolj sofisticirana. In zame so bolj to vprašanje, kako današnje generacije zaktivirati, da se ne bodo napajale, da bojo računalniki mislili in kar je meni bolj grozen na umetnostni ravni, da smo zdaj nenadoma dobili take močne impulze, da lahko marsikaj naredi umetna inteligenca. Jaz se tega bojim. Noč druzga. Če dovolite, se lahko besede zajam. No, kot predstavnik verjetno najbolj dinozavrske inštitucije v vseh teh formah, tudi iz davnega leta 1701. Jaz se sicer tega vsega ne bojim, kot ste rekli, gospod Branka, popolnoma nič. Edino, kar šteje, je medčloveški kontakt.
Edino to. Če se bomo pa vsi delali na umne, pa da bomo vsi govorili, kako nimamo vpliva na to, ker drugi nekje neki mislijo, pa se zmislijo, pa naj si bo to profesor v Mariboru ali pa 8. marec, to je blef. To je čisti blef. Tu smo, da artikuliramo, tu smo, da se sliši nas glas. In jaz mislim, lepo pozivam, vabim, prosim organizatorja današnjega srečanja, to je Filozofsko fakulteto, da operativno izpele še naprej to, da se to, kar se tukaj menimo in o čemer se vsi strinjamo, artikulira, napiše in pošle. In da preverimo, da se to sliši. Zdaj je še tako. Jaz moram tudi povedati, da sem se zelo veselil osebe danes na tem srečanju, ki manjka. Ker sem z njo sodeloval pri enem projektu, strašno neuspelem. Bom zdaj pač povedal, kakšen je to bil. Leta 2022, do konec COVID-a, pa smo naredili prvi poskus akcije mobilizacije mladostnikov, da pridejo na koncert Slovenske filharmonije. In mi je bilo rečeno, da se naj povežem s to institucijo in s to osebo in to sem tudi naredil. Zdaj bom vse povedal, koliko je pa čisto upravljanje ali pa ne. Čakal sem na ta sestanek, da se bomo dobili in smo bili dogovoreni za termin v Ljubljani, kjer bi želel jaz pri Zavodu za šolstvo zvedeti, kako nasloviti, kako povabiti vse učitelje, ki so očitno tako avtonomni, kar se mi ne zdi dobro, da so tako avtonomni, by the way. Jaz sem tudi, s tem se ne strinjam, ker je bilo danes rečeno, da je dobra takšna avtonomija. Mi, kot je gospa Barbara povedala, mi imamo določen kanon. In tega kanona, ta kanon je pogojen z DNK-jem. In ta DNK je pogojen s tem, kjer smo. In mi nismo v Iranu, kot je rekla Veronika. Ne? In tega se moramo zavedati in ne moramo kar naenkrat na okrog govoriti, da je vse lepo in fajn, da bo vsak dijak raziskoval glasbo Indije, pa Pakistana, pa ne vem kaj še vse. Lahko, če je to, bom rekel, en majhen odstotek tega, ali pa en majhen segment. No, kakorkoli že, da se vrnem na ta poskus. Želja moja je bila, da sem gospodine Breznik prosil, če se lahko dobimo, da bi nam Zavod za šolstvo posredoval naslove vseh izobraževalnih institucij, bodi si, da so to osnovne šole, višji razredi in pa seveda gimnazija ali kakršnokoli sploh druge glasbene šole, ne glede na to, če nima sploh pouka glasbe, kar je katastrofa sama po sebi. Ne? Torej, in se žal nismo uspeli dobiti drugače kot po Zoomu. Ampak tudi ta Zoom ni bil čist tipičen, Zoom je bil takšen, da je gospa Inde Breznik med Zoomom vozila avto in je imela tole na armaturni plošči telefonček, ki mi je skozi tkole delala, ker se je z nami pogovarjala. In smo prišli do rešitve, da bo Zavod za šolstvo poslal po svoji adreni naše vabilo. In to vabilo je bilo sestavljeno na takšen način, da vabimo vse profesorje na predstavitev abonmaja sezone 2022-2023 v Filharmonijo, kjer bo komorni ansambel nekaj zaigral, predstavljeni bodo posebno pripravljene vsebine, za katere smo naredili posebne brošure z barvnimi likovnimi opremami zraven in tako naprej, ker za koncerte, za katere menimo, da so primerni za mladino. Torej, po tem dogodku gremo skupaj na SOS koncert Slovenske filharmonije od Cankarjev dom. Po koncertu je druženje ob kozačku, tako kot imamo po vsakem tem koncertu druženje za skladatelji in izvajalci. In to bi bilo neko druženje, tudi za sendvičke smo imeli pripravljeno zraven, da bi se še bolj splačalo prideti. Ne? A veste, kdo je prišel? Gospod Erik Šmit iz Kranja. To je bilo vse. Zavod za šolstvo je pa je to razposlal, ampak seveda, zaradi GDPR-ja, jaz ne vem, ali je res poslal, ali pa niti ne vem, komu je poslal, naj bi pa poslal, rezultat je bil pa takšen. Zdaj pa vprašam, gospa Barbara, kako vi meni svetujete, da ne se povežem z takšnimi institucijami, ki ste prej rekla, filharmonija, pa izobraževalne institucije, če ne na takšen način, kaj mi še ostane? Jaz mislim, da tukaj bi verjetno še najbolj delovalo neposredni kontakti, ne preko Zavoda za šolstvo. A ne? Torej, če je slab posrednik, potem seveda zgodba že na začetku pade v vodo. Ne?
Tako da mi, ko smo delali takšne projekte, je bil to čisto osebni kontakt, kar pa seveda ni sistemska rešitev. Ne? Jaz pravim, da po sistemski rešitvi so na šolah, pa zdaj ne vem, kako delujejo, koordinatorji, a ne, kulturno umetnostno vzgoje, koordinatorji. In to so osebe, ki so pač zadolžene ravno za ta kontakt. A ne? Za kontakt med vzgojno izobraževalnimi ustanovami, kulturnimi ustanovami in umetniki. A ne? To je kar nekaj tega dela. In te koordinatorji seveda imajo pomembno vlogo in bi morali očitno zelo dobro delovati. Ne vem, ali je to zdaj z različnimi projekti zaspalo, ali to še deluje. Tako kot verjetno povsod, ki je bolje, ki je slabše. A ne? In tako da bi se pa jaz mogoče na vas navezala, ko ste izpostavili to avtonomijo. Ja, jaz sem tudi zelo kritična do tega oziroma previdna, ker vem, da avtonomija predpostavlja strokovno odličnost in pa tudi osebno predanost. In če tega ni, in bodimo si na jasnem, da tako kot v ostalih poklicih in med študenti in med glasbenimi pedagogi niso vsi odlični, so slabši in tudi slabi, je potem treba imeti, če ne drugače, varovalko v učnemu načrtu, ki natančno določa bistvene stvari. In to so didaktični elementi za cilje, standardi in tako naprej, si želimo tudi vsebinami in pa seveda s kakovostnimi didaktičnimi priporočili. Če tega ni, lahko še tako zlat učni načrt pade, a ne? Ker ga pač niso, torej, ker ne bo kakovostno uresničevan v praksi. Zato seveda to zavezuje vse, ki pač poleg Zavoda za šolstvo, a ne skrbijo za to, da poskrbi za kakovostno usposabljanje pedagogov za uresničevanje učnega načrta v praksi. Tako da tukaj bi jaz rekla, da avtonomija da, vendar seveda učni načrt mora pa dati kakovostno podlago tudi tistim, ki se ne čutijo ali pa niso tako avtonomni na tem področju in jim omogočiti vse življenjsko izobraževanje na tem področju. Sam trenutek še Ivan Florjanc. Ja. Se je želel vprašati nekaj časa. Ja, bom na kratko. Začel bi pa kar odgovor Šarcu, kako pride do teh inštitucij. Kolega Marko je rekel, da je pomenil tisti postopek. Za me bi rekel, požaril veliko več časa in nepotrebnega za minimalne standarde, ki smo mislili, da bomo naredili hitro. Res je, kot je direktor Zavoda za šolstvo nisem dobil niti enega maila, niti enega klica in to imam spisek vseh mailov noter. Edini ukrep je bil, da sem skočil na kolo, pa šel noter, pred vrata, potrkal tajnica, kdo pa ste, Ivan Florjanc, koga pa želite, direktorja Logaja, je na sestanku. Sem rekel, da nimam časa, pa si ga bom vzel, kolikor ga je potrebno, morava se dogovoriti na stvari. Ko je prišel pa malo presločen ven, pa rekel, gledajte, imam sestanek, še bo pol ure trajal, sem rekel, vse sem vam povedal, nimam časa, pa si ga bom vzel, ker so stvari pomembne. Ker tajnice sem še poprej, ko se sem že napisal mail, da bom prišel tudi mimo. Okay. To je bil edini način, da sem prišel do odgovorov in da smo lahko stvari izpeljali. Žal. Pa ne govorim tu zdaj samo o njemu, najbolj še tudi, pač so nekatere duše so uradniške in potrebujejo takšno stvar. Zdaj bi prišel pa na kontakt pozitve, ker mi bo zelo še spremna tole. Navadno, če dal bolj se mi zdi, da smo kot država zdaj na neki točki, malo spremljam zdaj, predvsem bolj intenzivno v teh vojnah, ki so, ker me se dotikajo, na vem, jaz sem bil v Polske prišalje 18 mesecev, pa tudi v Šicen gradnih gor na bulgarski meji, čakal krogno, recimo, če bi Bulgari napadli. In to se me dotaknilo, potem pa spremljam tudi druge stvari. Na vem, en tak izrek, kot ga opazujem, a lahko naredimo kruh iz milke? A lahko naredimo državo s podložniki. Če nimamo državljanov, bo država težko funkcionirala.
Torej, tukaj, kar mi bo všeč, čutim eno prebujanje, da postajamo državljani. Torej, aktivni državljani, ki vemo vsak svojo odgovornost, meje, ne vem, jaz sem da od avtomobila naprej sem težek bil, zelo omejeno razumem stvari, tiste, ki so. Da tam, ko jih razumem, pa skušam z trdo bučo in skozi, pa reč, lej, vsokrati bo. Nadim se butlina, pa sprašujem, dokaj ne pridemo. Potem je bila tukaj bi navezal Branka, si rekla 70%, ki smo si malo zabili noter v koleno, malo takrat, da smo nekako nismo uspeli ujeti vetra v jadra, da bi se to uresničilo. Tih 70% umetniških glasbenih stvari. 30 ur vsako leto. Vsako uro, ja. Vsako leto, drugi, tretji, četrti leti. Tako, ampak tukaj se spomnim tiste prenove, ki smo imeli tudi z Gabrom gor na Vrhniki, gor, kjer sem bil. Tista prenova, ki je eliminirala tudi komorne glasbe na umetniških gimnazijah ali v šolah, tam je bila nevarnost. Ko se je Štarovo ali pa Ljubir, ne vem zakaj, tam so bile nevarnosti, ne vem, če lahko pri vseh izbirnosti, če pa nimajo te varovalke, ko si rekla. Če bi se pa istočasno dalo to, da je potem lahko ti izbirni predmeti na maturi, potem pač bi otroci šli naprej. Torej, to, ko govorite o nekem kanonu, o teh stvarih, to mi je zelo, zelo všeč, kot je tudi minimalni standard, je ravno zato nujen, da se ve točno, da tisti učitelje, ki so nekje pod nivojem, to je neka, ne samo varovalka, je tudi, ne vem, jaz sem padel med raziskovalce tako, ker takrat nisem vedel, sem šel pa v pravilu, da kdor zna, naredi, kdor ne zna, predava, kdor ne zna, ne eno, ne drugo, pa predseduje. In ker sem moral predavati, sem moral izobraziti do nekaterih stvari, ki jih nisem vedel. Pa sem rekel, si bom povzel toliko ščuko, da me bo grizla, da ne bom krab smrdečega mesa, ampak da bom lahko bolj postrvi podoben, pa bolj užiten za predavanje. Torej, tisto, kar ne vem, sem se rekel, prej pa raziskovati v tem, na ozkem področju, kjer sem. In zaključil bi bal, da mi je bila všeč, ko je omenil eno besedo, omika. Jaz sem imel mamo, ki sem jih pokopal pri 105 letih in še vedela, kako se lan seje, kako se ga žanje, kako se ga tare in kako se ga omika. Ta beseda pride, je zelo stara naša slovenska in je zginila zato, ker več lanu ne pridelujemo. Omikati lan pomenja tisti zadnji postopek, ki ga prečesaš, da boš potem iz njega lahko stkal ali pa se štriko ali karkoli, eno platno ali karkoli do tistega užitnega. In stara beseda pa vedno omika, dokaj se je še lan omikal. Danes imamo pa kitajsko lovo, pa ne rabimo več, mi moramo neko kitajsko besedo rabiti za kulturo, če bi hoteli biti, kako bi rekel, v naši tradiciji, naš GDNA. Bom zaključil, hvala. Ja, hvala, Ivan. Jaz sem prosil še mikrofon, če lahko izklopiš, da bomo tudi druge slišali. Zdaj počasi bi mogoče poskušali zaokrožiti to razpravo, še tukaj sem videl. Ja, sem eno kratko misel glede avtonomije. Za prvo in drugo triletje, ker lahko poučujo tudi razredni učitelji, je smiselno razmišljati tudi v tej smeri. Ampak vseeno pa razmišljam tako, v tretjem triletju učimo glasbeni pedagogi, verjetno vsi smo izšolani večinoma na Akademiji za glasbo. Jaz to mislim, da imamo to strokovno odličnost. In hkrati pa je tudi varovalka, namreč, da se v tretjem obdobju, torej 7, 8, 9 razred, tako ali tako obravnava, bom rekla, razvoj glasbe, začenši s prazgodovino do sodobnosti, tukaj pa prihaja do tendence, da bi se to umaknilo trenutno. To nas mogoče s to avtonomijo ne pridemo, ker ta avtonomija mora biti neke omejitve in trenutno jih ima in zelo smiselne in naravne, da rečemo. In seveda avtonomija pomeni, da mogoče jaz leto zberem Haydnovo uro, naslednje leto pa morda Haydnovo presenečenje, ker je tudi razred živ organizem in se drugače odziva in nekatere skladbe želijo večkrat reprizo.
jih potrebujejo, ne? In to je za mene dober signal, da, da je začutil, da je doživel. Ker, a lahko še enkrat poslušamo Beethovnovo v mesečinu, a ne? Tukaj potem ne rabim več ocenjevati, če dobimo od otrok to vprašanje. Tako je čutim, no, na podlagi tega. Tako da, ja, tretje triletje verjetno ne bi smelo potrebovati kanona, ker nam bi mogo biti že v DNK-ju, a ne, tako kot, ampak vprašanje glasbe je širše vprašanje, tako kot kakšni državljani smo, pa da zaključim s Platonom, kakršna glasba, takršna država na koncu, še vedno lahko rečemo, ne. Hvala. Še dve repliki smo imeli, mogoče najprej, aha, Barbara, je dobro? Ja, glede na to, da so bili tudi omenjeni, a ne, študentje, ki pri nas študirajo na pedagoški fakulteti, kot rečeno, glede avtonomije velja prav za vse študente, da ni samo strokovna, ampak tudi didaktična. Ne? Odličnost potrebna za kakovostno uresničevanje. In zdaj, če rečemo, da seveda z, bi rekla, kolegico, ne, ki je tudi tam, lahko povemo, kako so pač nagovarjeni oziroma živijo neke avtentične didaktične pristope tekom študija. Je pa seveda vprašanje, kaj se potem zgodi, ko pridejo diplomanti v prakso. Ne? Tukaj pa je zdaj zgodba, ki bi jo verjetno prav vsi specialni didaktiki delili, saj moje kolegi na fakulteti večkrat to povedo. Študenti slišijo toliko sodobnih pristopov in načinov poučevanja, ko pridejo v zbornico, tri četrt pozabijo, drugim rečejo kolegi, da mi pa že tako ne delamo, a ne? In potem se kar na lepem, na licu mesta zgodi muzejska pedagogika. A ne? In žal se to tudi dogaja v praksi, tako da bi rekla, ne smemo poenostavljati stvari, a ne? In moramo vedeti, da tisto, kar se dogaja v praksi, je rezultat vrste dejavnikov. In mogoče to je tudi izkupišče za še kakšen posvet. Ne? Ja, še Branko, izvoli. Mogoče sam odgovor glede kulturno-umetnostne vzgoje, ne, če nismo prišli ali pa niste uspeli z Inge Breznik res pač skomunicirati, to predlagam, da se pač letos morda najprej poskusi čez kulturni bazar, se pravi vsako letno prireditev. Mislim, da je zdaj ravno en tak čas, ko se zbirajo te razne ponudbe. Kulturni bazar povezuje dve ministrstvi, Ministrstvo za vzgojo in izobraževanje in Ministrstvo za kulturo, a ne, in to je en, enodnevni dogodek, ki ga pa res obišče ogromno učiteljev in vzgojiteljev in je za celo Slovenijo. A ne. Drugače se pa strinjam, ja, tako kot sem jaz tudi mislila, da ta srečanja z učitelji so osebna srečanja, ne, nadaljavo, ne, da v bistvu mi rabimo veliko več pogovorov med sebojnih stej, ne, in da tudi to danes, to je medsebojni pogovor, ki nas čustveno angažira, ki nas razumsko angažira, ki nas fizično angažira tudi zraven. Ne? In silno smo ponosni na slovensko filharmonijo in njeno zgodovino. Recimo, če sam na Karla Jeraja pomislim, ki je prvi imel vodene koncerte za mladino na začetku 20. stoletja. Ne? Tudi o tem je treba še več pisati, ker namreč iz zgodovine mi potem utemeljujemo, kam se zdaj premikamo. In doskrat niti ne moramo na enem takem srečanju vsega dobro ubesediti mogoče. Vsekakor je pa zdaj, da vam časovnico povem, ker recimo, se bom voznelo banalno, ampak ko sem bila na zadnji seji strokovnega sveta in se je poročala v procesu prenove, sem tudi v te funkcije, ne, je bila glavna stvar, da smo ujeli časovnico. Se pravi, kaj se naredi? Nismo se spraševali, kako se je naredilo, ali je stroka zadovoljna, ali ima širša stroka sploh kaj informacij, kaj se dogaja, ne? Ampak bile so važne časovnice. In naslednja časovnica je maj. Konec maja naj bi bili te učni načrti, živa aplikacija, ne, Barbara? Skratka, imamo zmejeno znako. Zakaj so te časovnice tako važne?
zato ker je od zadnji denar evropski. Ker je to financirano, se pravi, Zavod Republiko za RSŠ je financiran za ta projekt in je odgovoren in mora seveda vse dokumentirati in to je spet tako, a veste, ni važna vsebina. Pa ne bi imeti za eno tako mogoče, tako da mi je sploh mi ni nič vse eno od tega, kar se dogaja, ampak jaz si rečem, to je maraton. Želim si, da pridemo zdravi in še bolj čili na cilj. Veste, kaj sem to vprašal, vsi sem vedel, da bo tak odgovor, ne? Ampak vidite je o tem, da torej govorimo o denarju za, kako se že reče, to post-covidno okrevanje, ne znam. Ja, za okrevanje in razvoj črta. No, vzklopu tega smo bili nekoč pozvani v Filharmoniji, da na vrat na nos naredimo dik za energetsko prenovo stavbe, se pravi sanacijo stavbe, da bi nam noter orgle in klavirji ne propadali, tako kot nam, ne? In ko smo vse to naredili in zagonili svojih 7000 evrov za tisti dip, ki so ga nam naredili, so rekli, zdaj pa ni več denarja v tem loncu za to. Zdaj pa vidim, zakaj pa je denar. Zato, da se tukaj upiramo temu, kaj se kuha. Ja, hvala. Če ima kdo mogoče čisto kratko. Jaz sem še nekaj, ja, izvolite. Predvsem nekaj sem hotel še povdati, mislim, ker smo pri sklepih, zato da ne bi zveneli tista krasna pobuda Brankina, da bi, se pravi, da bi imeli tudi glasbo kot maturitetni predmet. To se mi zdi res blazno pomembno in že leta govorimo o tem. In kolikor se spomnim, je bil ta zadnji avtogol, se pravi, strani pa dejansko glasbenikov zabit, zato ker se ni vedel, kako bi se poimenoval ta predmet, ker je nonsens, ne? Ker je res neumnost. Ne? In se mi zdi, če smo govorili prav te časovnici, ali časovnicah nasprav, da je to recimo nekaj, kar bi moral že zdavne narediti in da sploh ni razumljivo, zakaj tega vendar še zdaj ne naredimo. Tako da podpiram in upam, da se bo to rešilo. Ja, hvala. Hotel sem samo vprašal, da bomo zdaj operativno se zmenili, da vendar je to naš posvet dobi nek pisni zaključek, ki bo odmeval. Bomo. Zdaj se pravi, če ni več komentarjev, ne, potem bi počasi zaključili. Jaz mislim, da smo se pravi izpostavili kar nekaj pogledov, sem vesel, da se je to tako izteklo in šlo in zaokrožilo. Mislim, da nam je bilo vsem nekako skupno, da obstoječi učni načrti pravzaprav niti niso tako slabi, ne, smo ugotavljali, da si vsi želimo ali pa da, kot bi da predstavljamo, tudi nekega dejavnostnega pristopa, ne, pri tem pouku, morda tudi nekega kanona, glasbenih del in tako naprej. Skratka, kar nekaj misli smo danes slišali, ne? Tako da bomo poskušali v prihodnjih dneh mogoče to tudi dati na papir, pa potem poslati. Aha, super mi če, kot ste, kanon glasbenih del, se mi zdi, da tukaj je tudi mesto, da rečemo kanon glasbenih institucij, ki jih mora skozi šole ne spoznati, ne? Če mi zdi, jak se mi zdi, da to tudi nujemo potrebno. Ja, hvala. Tako da hkrati pa se mi je v tej razpravi, tudi zdaj te čisto na koncu, ne, ste se že sami zase ponudili dve temi, ki mislim, da boste tudi zelo lepo šli v tole naše leto učiteljev, koliko smo se dogovarjali. Ena krasna tema, mogoče tudi povezali s to glasbo na mature in izbirnimi predmeti, pa tudi z osnovnošolskim izobraževanjem je seveda položaj predmeta pravzaprav v sistemu, ne, izobraževanje, v katerem bi po mojem gotovo lahko imeli en poseben posvet ali pa tudi v okviru nečesa, kar se bo dogajalo tukaj na filozofski. In druga stvar, ne, veliko je bilo govora o avtonomiji, o učiteljih in tako naprej, ne, se pravi mogoče en posvet tudi v okviru raznih tematskih posvetov, ki se bo tukaj dogajali, mogoče o znanjih, avtonomiji, kompetencah učitelja in tako naprej. Ne. Tudi to so mogoče kakaj teme za naprej. Ampak za danes toliko, hvala lepa in kot je rekel prej direktor Filharmonije, so Filharmonija bila marsikaj pripravljena pripraviti, tudi mi smo nekaj malega pripravili in če se boste se pravi želeli ustaviti še o kakšnem neformalnem pogovoru, lepo vabljeni tukaj pred mojo sobo.